Info, zdravi gledalci, tu Mlix Mlix, kako smo, lajkajte, subajte, če še niste. Dobrošli vsi, evo, sada sem vse pozdravil, samo si odprem še chat, sekunda. Evo, tak pa smo, dobrošel Rokzobec, dobrošel Cliffin, dobrošla Lara Bračič, dobrošel Ane Horvat, dobrošel Jan Pazlar, dobrošel... Dobro, dobrošli vsi, kak ste legende. Evo, danes igramo vse pomalo, zdaj je še zadnja dva dni, zdaj mislim, da se tudi vsi zunaj, pa zdaj še igrate, koliko gre, še izkoriščate zadnjih, koliko 30 ur. Tak da, vi kar dobro izkoristite. Danes je predzadnji, mogoče celo zadnji stream v teh poletnih počitnicah, ker je predzadnji dan pred šolo, četrtek je šola, danes je torek. Jutri bom videl, kako bom s časom. Ker jutri bo mogoče sem vzal še zadnji čas za vse, ker še moram nekaj par stvari za šolo zrihtati, ter želim malo še se tako zavadati pa igrati, tako da bomo videli. A kaj ste pol... Pol smo gledali zvečer rok Cars 2. Strema, kupim 2. Pa še ena odlična stvar še, jutri bo bil Gaming Room Tire, tako da za zadnji dan počitnic kot poslastica z moje strani boste imeli Gaming Room Tire. Posnel ga bom jutri, dobil sem še danes zadnji ekran. Tako da jutri posnamem, objavim in bo super. To je ena stvar, pa potem pa tudi to, pa še televizijo sem dobil za mojo spalnico, danes sem si odnaročila, tako da ono pač nam revila mojo spalnico, ampak jo pol moram še instalirati pa vse, tako da zato mogoče to jutri ne bo streama. Kak ste? Joj, kak mi je vroče, zdaj ker sem ekrane, pa vse nosu gor si samo malo klino vklopim. Sem vklopil klimo, se veseliš vle? Jojo, voljda Lara, ful ko me čakam. Ne, se ne jezom. Ne, na, se veselim niti malo. Imagine, da moraš iti v šolo. Ja, kaj ti pa ne raviš rok? Kaj grem za ček malo Fortnite, pa te Medic City ugledam vse, bomo igrali. Jaz se samo še Discord tudi odprem, priprem v bistvu. Ijam, pogledamo bombom. Danes pa nekaj ne tu bo šteka, ker ne kaže gledalcev. A je, dobro, se vseeno. Tako vemo, kako nas je. A to pa vi... Jaz se tudi slišiš, da je to dvojno. Ok. Mi bomo zdaj šli. Kar igrat. Fortnite bomo zagnali. Snes lahko, da se ugasnem. Zopet je update, pa vsaki dan... Pred dvema dnevama sem šel Fortnite in takrat je bil update. Ne, včeraj, včeraj. Launch, da vidimo download. Fortnite, 1 giga pa pol, dobro. Zdaj idemo malo počasi, ker streamam, ampak bi moglo hitro iti. A ne, zakrfam počasi, ko streamam. A ne, se je vrlo, se je hitro gled. Ni tako hitro, ko off streamam, ampak še vedno je vrlo. Nekaj, da vas je danes bilo na uri, sem bananih, tako da koliko prijem gor, vas moram manj banan, da njih 5. Sem v stream sovo. Hej! Jo! Kako je lahko 11% pa je več kot pol naloženo? Danes je nekaj meni štega, ne vem zakaj zadnji ni napisil nič, ne pa kaže prav čisto nič. Pogledamo hitro, imam ful doma, samo da vidim kateri si ti, ne? Jo grem zdaj Fortnite odpred pa gre skupaj in ga odšpilat. Ok, ta čas, ko se to update, jaz samo gremo ene, ta čas ambenat na Medic City, čet. Vrlo? Ok. Da ste vi lahko šli pol dalje igrati Medic City. Ta čas move Mateo, valjda, valjda.
Kisi, Mateo, evo. Kak si? Proti. Si vreo? Mhm. Super. Evo, jaz sem samo enih par tu. Ti skor... Zakaj pa? Si jih v meni zdaj par unbanov chat, bro? Timi, jo, Timi, kak si? Pogledajmo hitro, evo, pogledam sam, da se dam zdaj tu. Sem že napačno ono stisnil. Res? Zakaj? Smola. Evo, dobro. Jo, bračko, kak si? Evo, zdaj pa se vas sliši. Povejte. Ali če gledam 20 lajkov? A bračko, da bo znaš IRL? Ne, samo preko interneta, ampak pa je da ful vrlo IRL. Koliko reševalcev gor? Nič, začetno moramo ribavati. No, rajmo kljeno reševalce. Ej. Ja, povej, Matoks. Kjer host imaš? Zakaj? Ker vse je Vibe, Vibe Games, host je Bobena. Ok. Je že full serverjev in ja, Fortnite, sploh tako oni te, kak se reče. Pa se Fortnite nima kupljenih serverov. Ne, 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 to, no to, Fortnite ne dela, tako, če greš, na cimor, če greš igrati Tilted, sloh ti ne bo dela. A to je danes, to je danes, veš, vse problem na vseh igrah, vse rečeno, danes je kot neki spad biti, lahko rekla, danes je nasplošno v vseh igrah, tudi, ne, Medic City pa to, ne, je, tudi na YouTubeu je problem, ne kaže pravilno nič, pa vse, ne, vse danes je v ogromni problemi z igrami po celem svetu. Zdaj ti lahko dam screenshare, sploh se ne moraš premikati, lahko igraš, samo normalen... Sej pa Fortnite dela fajn, če sem lih igral, se verjetno samo njemu na dela, veš. Ne, ne, ne. Evo, sem mi zdaj igram Fortnite, ker vidim, da me je notrno, bo šlo super. Evo, vi chat lahko kar igrate, uživajte. Ti mi ne dela tudi, Etijan ni delal. To je Etijan ni delal. Priješ vračiš malo Forta? Več. Ja? Kako ti imel Forte, da te dodam? Medix minus Medix. Čaki. Si dobil gift od Epic Games, ne vem, kaj pa je bilo gift? Hajde, če li hitro gremo like, gram do... do... hitro do 20 likeov. Dežaj nisem. Nisi rekel, da tebi crasha? To pa je vero. To mora spet na Star Wars. Opa, kaj? Ne, to bo zdaj novi crew. Ker sem izdelal, te crew kaj je zdaj, vidite to, ne? A ne, to je kar neki pack. Te crew, nisem se želel povedati, samo... Na vsem je mesec pa se bo s tem. Najboljši crew do zdaj karkoli je, verjetno. Lej to. Kje so items? Lahko vidiš items? Ja. Lejte, kak insane skin. Backpack, what? Pickaxe, cool. Wrap, okej. Pesem ne vem, ampak skin pa to, ne vem, ne vem, če je najboljši crew, karkoli je zdaj. Pa več stavljamo, kar je insane, in še 1000 lootboxov pa vse. Pa no, pa Battle Pass.
Če pa se kdaj vam splača kupiti kru, pa je to 100%. Če je dostaj, to bi še 20 euro bilo vredno. To je najboljši kru kadarkoli. Pa tu i Battle Pass rane dobite, ker je za novi season, naslednji season. Pač na sedmi mesec. Vračiš, ti si na offline mode, veš? Danes mislim, da imam vse, vse povsod imam delay. Kaj mene? Kaj je bilo s tobo? Ej. Fernando Fest, Gucci Jan? Ja. Sem te. Samo da si malo bila tiho, Mike. Daj, me invite v party. Friend request. Accept, ne, hvala. A ja, pa ja. Daj me sprejemo dojit, ko sem ti bez lov. Ok, ajde gremo, gled, klikni. Če je takda, zdaj ko bo šola se začela, ne, mi bomo med tednom streamali Fall Guys in Fortnite, tak ja. Med vikendom pa v petkih... Med vikendom, v sobotnem delju bomo v Rick City streamali. Alo, Madex, daj se ti mutej na Fortniteu. Zakaj raje se leftu? Evo, defal sem se. Hunter Sniper, Rošo, Madex, lahko ne zranj, si lahko pride zranj, tak da, uglavnem. Lahko boste redno gledali, leto sem tako organiziral, da bo bili skoraj vsak dan streami. Ne bo bili vsak dan, ampak ne vem, 5 streamov na teden bo bilo, tak da bomo skupaj igrali vse. Igrali bomo karkoli, želite, tudi Star Wars bomo začeli. Tak da, redno bomo igrali Madex City, to vsaki vikend non-stop. Fortnite med tednom, pa Fall Guys umes, ko bomo noter metali. Pa Fall Guys pa navajte kako danes, ko je zraven. Da ne bomo cel stream igrali, ker ni zdaj za 3 ure, je pa za kako urco že. Pri čekaljenco. Vreo! Evo sem, da najdem še nekaj. Koliko še vi radite časa? C2NV, Rice, igram se Sparkom. Spark, ok, uživa Rice. Scam, kaj je bil Scam? Scam, ja šola, se strinjam, sem te invajtal. Evo, to si ti, ali kaj, request mi pošli. Zakaj šola? Evo, počinice, jac. Alo, alo. Je bilo bi fajno bratno, ampak letos bo tako kar vrlo se mi zdi, da bomo dosti igrali skupaj, to saj jaz bom z vami na razpolago, tako da vi me boste lahko izkoristili, če ste hotli. Pa dosti eventov bilo. Zdaj prvi teden septembra prije insane update v Madex City, da bo res bil top. Ono kaj ne dela popravljeno, pa še tak dodatni update, full sick. Jaz sem 1460 V-Bucks, mene zanija kaj bi si kupil, jaz verjetno bi si šparal. Battle Pass tako zastojen dobim, ker imam crew, tak da... Ne vem, kaj bi si vzal. Jaz moram pričati teh 15 level do 100 tega, no, a Gucci Jan je isti level, kaj se. Pa je da zdaj full Fortnite, fajn zopet postal, saj še 2 tedna. Še 20 dni potem pa bom videli, kak bo naslednji season. O, ja. TTV. Kaj je tudi? Hajde, gremo mi igrat. Ja. Danes igramo brzo z Vavo, če tak da.
Gre na 3450 CV. Nam rata. Moj cilj je samo letos do konca leta, da prijemo do 3600. Upam, da nam. Kaj ti rečeš, da nam rata? Gucijan. Kaj? Da nam rata prije do 3600 subo do konca leta. Ne vem, mogoče. To je bilo insane, naslednje leto pa imamo cilj za celo leto do 5000. Ker bo zdaj letos, zdaj od šole dalje, bo letos bo ful več streamov, pa rednih, pa vse, pa ful zabave, pa ful eventov, tako da bo res sick. Pa kapi member bo bili, member kapi, pa eventi bojo me s počitnicami. Jedna so te počitnice, kaj bojo zdaj, ne? Ne vem, če bomo imeli kaki... Kje je in-game rok ali kje je to? Kaj gre kdo zdaj od vas v srednjo šolo? Zdaj tako si rekli ne. Wow, what the fuck, štega. A, okej. Rok sem bolj aktiven nič, če ni na serveru, ker boš skupo direktora, če neš bo nič. Pa zaposli redne in aktivne reševalce. Ajde, kam gremo? A, zopet neka nova lokacija. Tam gremo. Ne, ja, lahko tudi. A pa ne, gremo sem. Okej. Okej. Kako si ti rekel? Ne. Ne razumem. Ne razumem, kako hoče Rok zopet spogledati. Jaz sem prenisko, jaz sem tak slab ne. A pa ne, dober lednikom. Ne, slab lednikom. V vsakem primeru, oni so že pred mano. Pa ne, prav lednik, prav. Sem nazaj. Da vidimo, če še z nami igrati. Orevo, dobro dan, Emilijic, jaz sem moderator na streamu. Kaj sem se vrnil? Lahko, samo moraš biti prvo, aktiven, pritem pa češ aktiven, pa tak, pa šero še kaj, se vse nam ljubiš. Rad vam aktivne moderatore, pa ki pomagajo. Če, te sem tako nazaj. Jo, te so šalke. Ade, pri main playeri, pri main playeri. Rime help. Mene so hekali. Tebe so hekali? Ja. Pa ja ima že kar fucking kepit hevit. Pizda. Kurva, nam šutem. Ide nekaj. Opi da. Opi. Ful nekih OG gano je prišlo, vidim. Na, fuck. Smo se tako zajebal. Vidim, ja.
Kaj bo čakam? En je s heavy, pa pa zdaj. Jo, dobro. Pazi. To smo mi tako zgubili. Sta vedela za tvoj stari trik? Komu to Discorda nam stav? Kaj sem že šli stran? Ne, niso. Alo, pravi to okrog povučeno. Če pa trije so tu dolje. S to bom se izstrelil. Zakaj? Kao, vajne kartice? Ja, nekaj guče, ono so vse, daj potem pa počakali mene, ker jaz je že tako imam dovolj sekund. O, gledaj, Maurica. Šiš. Bustijan, brmeš, dobro šel? Daj me pa ti gre, opa. Šiš. Opa. Od ga ne moreš gledat? Pisto. Pisto, pisto. Evo za paleti nazaj, da povučujemo. Zagrel sem. Še nekaj sekund ima. Kaj, ko se njega riv... Kaj to pada dol? Ne vem. Koliko sekund će mava? Ide po gučeno 25 sekund će ima gučeno. Jep. Evo. Koliko imaš pa še ti? Ja še imam 100 sekund. Kaj je to, ko pada dol? Ne vem. Kaj tu, so slučajno to one zvezdice iz Season X? Ne, loot pada dol. Možno? Jep. Odgledaj pa je to stvar? Ne vem. Update. Nekaj zanimiv update. A ne, to je sploh ni. Sem kao, padaj, vse glej, gledamo to. Glej, gledata? Ja. Glej, se je zginila. Vidita. Jo. Kaki skam. Deset evrov, zato stalo, da sem vajo vzal. S čim boste plačali, s kreditno ali z gotovino? Opa, nekdo prihaja. Jej, ne moram iti dol. Ej, kaj to je resno, če si jih počepo na video stopin, prijemem link s kode z Bračičem. Seveda, Bračko, s veseljem. Hajde, zdaj pa da vidimo, če nam to rata. Jep. Jaz bi račo stran tu. Pom, pomoš tam. Prvo sem. Kak je fajn razbijat vrata. Hajde. To bom pa vzal, ja. Mogoče to ne. Jaz bi rajeval šel nekam drugam rebootat, ker to so playeri.
Ajde, ajde. Samo praš, to je nadobljeno. Mislite da me onda pridu 100 gledala? Znaš kaj? Tak ja. Možeš jedna reboot. Ej, če uganeš, za kom sva igrala pred streamom, v katerem sem... Na katerem sem ti su... Kaj? Daj še enkrat ponovi. Ej, če uganeš, za kom sva igrala pred streamom, na katerem sem se... Iti kaj dobro še, kdaj bo kasnoj? Danes dvojim, da bo kasnoj. Daj vam čel še 3 lajke. Moče bi hostal čez vikend kasnoj, pa tak bi začel zdaj, ko bo šola. Pa kdo ima toliko teh dal? Gucci, Jan, koliko kaj si ti? Neki Mr. Beast? Ja. Ne, resno, da izklopi si Discord. Ok. Na vsako sekundu 3 sporočila, da bi. Kaj pa, kaj ti to pa lahko, ja? Pol. Po? Čak, kot, koga živi pa? Čak, zdaj ne morem, zdaj moram. Samo klikim delete button. A ljudi tu, what the fuck? A veš, kaj lahko narediš, narediš ga delitat. Samo na telefon nesi v drugo sobo. Ja, pušitna. Ja, se šuda pa? Ja, se bro. Opa. Ni bro. Bož. Bože, je milo, bi rekli eni. Ja, wow, no! Kaj to ga imaš pistolca? Ne. Po. Zik lajfa. Kdo vajo kerja? Medik svojo kerja. Evo, zdaj si lahko zbrišeš. Ja. Tebe, nič nemo ti, da na vsako sekundu 10 sporočil dobiš? Mhm, tako. Kak je rekel, mhm. Zdaj, ko si začalo spomeni. Kaj je to? Ah, to je nubek. Ja, ful, kak si bila? Ker vem, kak druga. A to pa ni to, kaj sem si da smisla, to ščit. Kak builda, pa sploh ne builda, samo strela. Samo spema. Una, samo da vole po tako ti delo. Po enega. Jep. Bye bye. Se glider obisa. Kak te ima glider? Ti se meniš, ti imaš 200. Prvo je vračič. Ajde, tomu smagao za ova dva. Če ne smaga mi svako dva dvih mora dati 100 euro. Če pa smagam pa mora dati svakamu 1000 euro. Deal? Misli se še kar ugasno onih. Pračko crane hits. A se to jaz ne moram iti, jaz pa na drugo smer. Kako je vrlo, kako se lahko zabrimzaš? O, jaz moram malo farmat. Kaj li kar to bilo? Ti ste kurac, paroporta. Kaj pa je to? Pa to dobiš ona neke... Pijača, to neka... Ja, to lahko popiješ? Pa dobimo šilde, vredno. I držiš. Ne, ima to dobiš. To pa niso šildi. Ne. Kaj je to?
Imaš landing s tem, ono pa imaš, to pa zbija full damage. Pa je to uporabno? Jo. Uporabe. In kaj se reloada? Ne. A, ja, pa 14 sekund. A, na tleh moram to, ne? Ja, pa lahko stisneš space pa padeš v ruce vizdi. Ja, pa nočem tega full damage. Ne, full damage hožeš. Ружен подари. Гремо стара тактика. Да берем коментаре. Ja, prosim, preberi rok, sobe stavim. Igrala sva kriti vse enim na streamu, na katerem sem se naročil na tebe. In sem začel gledat. Ne vem, kako me je bilo ime. Mogoče je bilo Skorp, ali pa... Ja, samo on, ne. Ali pa, ne vem, kdo je še lahko bil raz njega. Mogoče... Mr. Beast? Ne, sem ne vem. Res, kar koli ti rečem. A to ono, ko se dere jame, hame. Jame, hame. A ni tak? Daj, no umriči. Ok, ajde, vračiš, gledam sam za tebe pušat. Zdaj sem zadrl jame, hame, ne? Patitično. Popsi tri, podonice. Kaj je bilo to? Jame, hame, pa zdiš. Ne bomo govorili o tem očet, kaj se je likar zgodilo. Delam vse, kot da nič ni bilo. Zmagal sem, šitano sem vse z jame, hametom. Zdaj pa... Ajde, invajtam song, da bom bračič za invajta. Bračko, invajtaj. Jame, hame. Lanči sem krešal. Ja, on tres vse je pa DVI. Ni lahko, da se bračiš, pa zdaj bi mogel prvim vajta, sem nekaj bračič zadeva. Bračič. Račko, 50 krat. Jame, hame, za nič. Ajde, gremo duo. En duo. Discord, pri Discord. Potem pa dalje. Kateri? Svi oni jame, hame. Še dobro, da sem pomočnik, pa se ne moram tudi v stream call joinat.
Vse je tako narejeno, veš. Jo, jo, cesar, a veš, ko lahko pogledaš, kam se... To pa mislim, da ne gre, Mr. Fortnite ne bro šel. Kaj gremo? Duo te? Gremo kreativ zgledalci? Ne, bro. Ajde, en duo prvo vse kava, potem pa gremo kreativ zgledalci. Ok. Zero build? Ne. Čekaj, je jame, je jame, hame, chat v zero buildu? Ti si celi jame, hame. Ja, kaj, čo, kaj pa se zadere oni? Ja, jame, hame se zadere. Ja, no. Gano mi jame, hame. Cesar pravi, da je, tak da, lako rejamo tudi ono. Kak me, lako, bil ni te jame, hame, ful neka OP? Ja se samo tam zadere jame, hame, in potem umrem. Si videl? Ja, daj, pripravi se. Na kaj? Ja, pripravi se posledinsko, ready, ne. Ready up. Ja, ne. Ne. Brbemo. Še jaz, please, Shark Clan, kak imaš njim? Zdaj prepoznam, ampak lahko naslednjo, ker nam gre več on ready, se drugače bi. Jaz sem samo gremo Rick City, da naredim restart servera, ker... Ba je, da imajo ogromne probleme, ker en avto na glavniku crasha. Pa da ga dam dol. Me samo zanima. Ok, zdaj sem dobil slike, kater je, da ga pol še lahko odstranim iz CarShopa. Da ne bo ljudem več crashalo. Restart, se gre naredit restart. Tam. Da mora. Verjetno pa pozna. Ne. Veš, kak je zdaj Thor vesel bračič? Thor. Ne, veš zakaj? Vesel je zato, ker zdaj, ko sem dobil četrti ekran, ne? Samo da nisem glavni. Ja, pa bejš stran. Evo. Pekoči Sauja, GTA 5. Veš kaj, sem kar restart naredil, nočem dvigat chat. Malo me je preveč strah, da bi se kaj zgodilo. Game crashed. Mena so v Fortnite, čakaj restartal, v Medic City sem. Evo. Chat, pasmo. O, gledaj to. Kaj to je ono, iz chaptera 2? Kaj? Maurica? To. Ne, mislim, da to je pa naj gre na Greasy Grow. Greasy Grow. Ej, brači, šta ti veš, zopet mi je začel FPS dropat. Četrti ekran, zakaj rabeš 4 monitore? Zakaj rabeš 4... Viš, točno to ti pove. Četrti ekran, to je tvoj odgovor. Prašaj se, ne pa si bolj takoj odgovoril. In kaj narobeš za četrtim ekranom? Četrti monitor že imaš priklopljen. Ne, veš kaj ti še? Sran mene, tam. Samo potem pa nemam več, 4 monitori so mi dovolj čet. A ja. Ja, a tebi niso? Ej, če vam slučajno kdaj menjal kaki monitor, ti lahko starega zostanj dam. Pa ga boš menjal za nekoga imaš. To je neki rifle, stari Combat Assault rifle. O, pazi, en greh proti tebi. En je tam broken. Meni je en. Jaz sem kronico, kako imam lahko kronico, če sem prej izgubil? Hunting je nazaj. Zadel sem ga za 90, tu bi ga. Tu not je. Po karti smo gre tu. Rift to je, rezaj. Not. Ne, to ni hunting, to je fucking DMR. Kaj te to je? Stikaj. Ihohohoho. Kaj boš zdaj naredil? Prinot, kaj čakaš?
Na roke bi že lahko preštel, koliko krat bi me še lahko reznil. To pa tak, jaz dobro poznam pri tebi. Ti mi to še odkar sem začel igrat Fortnite, mi vedno to narediš. Vedno 5 sekundi je bilo do konca, pa nehaš rezat, potem pa vedno te rečem, veš koliko krat mi je do zdaj lahko revival. Jo, Gerla, je to dobro še, kak si? To je tak enih 30, kaj se že zgodilo v nani karieri igranja. Kaj se zdaj... Z Melexom, kaj je? Jaz ne rajem. Jaz mislim, da sem ga z nekim... Mislim, da je en player pri tebi. Mislim, jaz tudi. Kaj je toliko bilo? Red, ja. Dejte ima Ragnarok skin. Kaj ba, narobe z njim? Fitmes, dobro šel, kak si? A če, hitro, 30 lajkov. Jutri ne postavite, jutri prije moj gaming room tire, tak da. Hype. Bo insane. Jaz bom pogledal od lančeja stream, da vidim, če je že server up. To še ni up. Tur misliš? Ja, je up. Kaj je bilo? Gaming room tour misliš? Tower. Tower, ne. Tower. Kaj igra PG? Ne, ker bo potem drugi govorili. Gapi prije še. Igrat? Ja. To ni najboljše, veš. Zakaj ne? Se z... Ne vem, no. Ker bova se pol mogli, bo mogli ta arena špilat. Ne, ali bo. Prij. Ajde, prijem, če ni... Pa je narove z areno. Zato ker... Pri, samo. Ker potem, ko bomo umrli, bom jaz vsega kril. Tako, kako vedno. Vridi. Jo, Gapi! Vidiš, da to jaz nijam nikoli ready up, ker 3 minuta je rabi, da te vrže v igra. Kaj, da te livamo? Ja. Help me make the match. Invite me, bro. Mr. Beast bom zdaj videli, ker Gapi še gre zraven. Gapi pa nije rad družbe, tako da ne vem, ga vprašal. Gapi, lahko gre Mr. Beast zraven? Jaz bi rad areno špil, ona je zdaj. Kaj sem rekel, Bračič? Nemo areno špijali. Aleksa. Ne, se lahko gremo, se zdaj tu iz squat arena, je tak da. Ok, gremo te squat arena. Kaj? Gremo, gremo. Če je squat arena, ne? Gapi, jaz mislim, da mi Gapi ne verjame. Na, poglej! Gremo squat... 30... Squat fila. Čekaj, da gremo gledat, ne? Sad će bo squat... Nekino job, dedje, brišo, ne, nekaj. A ne, sad je zopet max trio. Škoda. Jajoj, ne. Čisto si gustek, ali kaj? Jo, si gustek. Če zanj će še bil squat arena. A, no, ti meni zdari. Tak pred enim mjestom še bila squat arena. Shit, kako se doprti, no. Pravi bec. Jo, kakva bom mogel carryat s mojim champom. Ja, Maddox. Ja, seveda. Če... Mam še 30.000 točk. Zopet so me povabili na FNCS finale, samo zopet nijam časa. Ne, dok se skomaj hud, nekaj se streninga, zdaj prišel stari, pa po moje... Jaz sem tudi bil malečnik, veš? Pa imam po moje 30 kilo več od tebe, zdaj tudi runde. Jaz pa sem zdaj lih prišel iz enega. Jaz sem te razvalo, imaš 30 kil več, ko on. Jaz se je rekel to? Kaj pa je rekel? 30 kilov. Aja, ne dvomim, težka bo. Res, da že mesece nisem špila, ampak šedno sem boljši. Ja. Kaj? Ti se kar pretvarja, ja. Ti pa tvoj Roblox. Ja, to besedno. Alo, zadnji sem mu rekel, da si ti spal na streamu, ne? Pa je rekel, daj pokaži mi. Pa sem na tvoj zadnji stream šla, pa si Roblox igral. O, moj bog, ja sem pa gledal, zari, who the fuck? Jaz sem rekel, kdo da fuck Roblox igra, bo vino Maddox, tak mi vrnim v onem kotu noter, stari, jo. Ja, moraš imeti za 3 letne proče, nekaj? Zdaj lih prišel update v Robloxu, moramo iti pogledati. Moraš imeti za to 3 letne proce, nekaj, ne? Da te gleda. Kaj, boste šla zranj igrati pol Roblox off stream? A, no, si zabavaj, stari. Te pa, ali Roblox je prav zanimiv. Nek, je to dobro še, kak si? Nekaj, kot ratke, veče. Bomo zmagali, sta. Ja, bomo. Ne, pa sej Roblox je insane igra, zdaj lih prišel update v escape rooms, ali back rooms. Tečko bomo zdaj zmagali, stari, če smo v champ lobby, pa še Samson, tak da nevim. Ne, se imaš mene. Kam je zopet šel gumb? Tu je. Meni je ful sovražen, ker en gumb na tipkovni si črtni nonstop ven skače. Lako pa menjama tipkovni so pa... Zdaj smo dobili, zdaj smo po moje dobili 10 novih igralcev, stari. Za on konkurenco. Ej, Bračič. Za mene tak ni konkurenca to, ampak pač se veš. Roblox je, ki sam Ronald napisal, da bruhaš. Ti mi pa je napisal Roblox najjači game, tak ja ti mi.
Ja pa vedem. Alex, meni na tipke vun skačejo, tako da lahko komod menjava tipkanca, če hočeš. Bi bil toliko prijazen? Tu je prišel na moj, tu je, ja vala da Maddox prišel. Heo, tu imate striker pompa. Sve sem hotel tiltet, samo si ti. Ja, že imam zeleni striker. Ja, samo pač kaj, samo najkaj vse samo ubijem, ali kaj? Ja, nekak tak. Ja. Nekak tak, ne? Sej, če boš rao help sa Švenom, ni da s Bračićem to. Ja. Bija se, ona dva odstav daleč, ne? Mi dva opazujeva, kaj se dogaja. Pač na meni ti nije prvi game je, tak da še nis niti se gre, ne? Ja, moj tudi. Kod je to je? Shadow bomb. Ja će. Ej kaj Gapi jo. Pa veš kaj je nazaj Gapi. Oni silence kar je nazaj. Veš oni tihi. Ej kaj Gapi jo je vreo hame jame. Kaj? Kaki hame jame? Račiš razložimo. Da nas zabavaj, kaj je za to Niki? Kaj je za to? Hame jame. Maddox. Ja? Maddox. Dajte mi sezono 3 nazaj pa vam zadovoljen, stari. Pol ste pogledali, do konca one karse? Ja. Alo, veš kako je delalo, kaj je bilo s tvojimi slušalkami, kaj? Jaz sem mislil, da se to samo meni dogaja, ne? Pa sem že šel na Amazon iskat, kjer je slušalke. Šit, kaj to šit robil? Priseže nas še na Amazonu, kaj to šit robil? Prajič. Hej, ono... Kaj je? Šit robil, piše. Pa ti si celi shield robil. Čepo mi pišeš? Deli patka, vareni so shadow bombi, so ja lih imam tu dva. Ti si shield robil. Shield bubble, shield bubble. Vse je noter. Shield bubble. Kaj shield bubble? Kak si pato? Jutri je tvoj zadnji dan v akademiji, ne? To smo že imeli problem, z Dretjem smo že imeli problem, ko smo igrali oni, kaj je onaj Game of Life. Če mi na povedi, stari. Ja, samo kdo pa je bil Riches, fuck, stari. Ja, ti, ko si goljofal. Kdo je pol imel isto od nara, kdo ko goljofaš? Ti si goljofal, ker si ti na mesto mene, to da je vrtel sanje. Ja, ja, v bistvu se to imaš prav, jaz sem zmagal, ker sem jaz na mesto tebe špilal, prav imaš. Ja, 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 sama izgovore, zdaj. Nisi izgovori, resnica. Ej, Maddox, ti naraj šildo, ali kaj? En ti pri men. Ja, kje pa, naj dobim šilde? Ja sem ti, kaj dropno. One HP, one HP, en. Kje? Tu imaš. Gor prijem. O, ne, ti me dameš rada. To ti da... Pa to ti buildat, no, zna starije. Dead, en. O, to je pita, to je pusa, stari, daj se buši, pa nekaj skriva. Timi, ja kažem kak je prosim v Roblox in GTA RP. Daddy Pato, kaj... Jebote. Ne, jaz sem da to nisi ti! Ubij ga Maddox. Jaz mislim, da si to ti. Broken. Jaz ni... Broken, je, bračič. Gapi, ti si fucking idiot. Tak ja. Baga, bin vajst. Kraken. Je, ti tudi. Ne, bune, šel shield, babla! Jaz nijem healov. Maddox, kaj delaš ti? Ubijam ga. Ti si tu. Gapi, kaj ti delaš? Ne morem nič, stari, če me pusha celi trio, stari, kada je... Oh, shit! Kite, eto ti. Kaj li kar to bilo, kak je scam? Pa sem ga želel ubiti, samo sem želel biti poliraja stran. Ajde, revive, vse tebe ne ve, da sem tu. Si bi ga mogel posfajati. Gapi, daj pri. Ja sem tak dead, ne. Flori, ne. 30, let's go. Opa, 30 lajkov. Majuk spas, to daj mi lajke, stari, jo. Ajde. Gapi je tak dead. O, tu jih je več! Ja. Hiter si. Ajo! Aj Gapi, imaš kaj healo, prij dol. Boksan full. Osne vest. Jaz sem do tem boksu, ker jaz sem mene enkrat zadenil, pa sem mrtil. Me lahko nekdo reza? Ja, spam heale, samo... Moraš dol dropat, ne? Tu dol je. Zdaj se bo pohealal v trikotnik sedal. Bigija se. Bigija se. To Gašper! Vidio ste tak dead. Prosim, napusti odprto. To Gapi... Ja sam feeling da ste dead. Trije su, zdaj žije. Pa kak trije? Kad dam shadow bomb ti bavri brejiš bar, jedan sama. Ja, daj. Pa po moj kartica. Hitro! To je sam! Hitro! Gustek! Eri tam ti.
Zakaj iz spreja, jaz ne razumem. Kaj boš zdaj naredil? Ajde, bračiš, imaš to. Se zafuka. Normalno. Kaj delajo to ti stari? Jaz se znam, da ti še do bomo uporabljal, stari, če ti pa se še ga znal. Nisem vedel, da je tu 100. Če bi to bil boljši pump, bi ga od 200. Ej, bračiš, se veš na mojem OG akonto, ne, iz season 3. Mhm. No. No, pol moram ti, ker sem se kuj battle pass tam, ne. Vse, ko prijem 100 tega. Da bi ti si igral season 3. Ti season 4. Tega namo zmagali, dečki, želeni, ne. Daj kartico, Gašper. Kako kartico? Gašper. Ej, bračiš, si videl oni TikTok video, ko sem njega poslal? Ja, sem ja, ti tri, nekaj zvonil. Ja. Tega Pedra, tam skrivam. Oni, ko je rekel na šest najbolj bednih imen. Ne, ne pušat. Ja, ja, sem videl. In si videl, da je bilo tvoje. Šest najbolj bednih slovenskih imen, vse skupaj je tak sedem slovenskih imen. Praviš, to sem ti že govoril. Gašper je rekel, te video imata bedne ime. Pa Jure, to sem ti poslal, ker je Jure bilo noter med temi šestimi, ne? Pa nekaj Marko, pa še nekaj Lore. Pa je napisal Jure Imagine, da... da ti ni ime Jure. Daj samo... Je to ti naj Buša pogleva, ne? Te je res čudno. Dodo fakt naj Buša pogleva. Gavi, boljšeš malo cajt nazaj, idveš. Daj pusti ga, da bo šel stran... Kaj je to? Gustek, zvok si naredil. Nisem, on je naredil. Ne, ba je, se... ba je, da si... Ba je, da se... Ba je, da če si po čepu ne narediš zvoka. A, dečka, kak bi ga, joo, ta je noc, stari, gled! Ne! Te mene, bi u te ne zna hodit, maš ga. Eh, maš ih, se su slabi, gapi. Eh, gapi ih opolnu čiv spanju, ili? Kaj si vidio kaj narejo? Vidite, vse mece, oj su da je en rebuild narejo, zopet došao, doskočio. Gapi, ti imaš još samo 90 metov. Izda materna. Maš ih, sve su slabi. A jebote, stari, no. Siri, helte, ima to diko me ubil. E, to je pa ima 17. Dark Gamer te ubil. To je ima za 17 me ubil. Imagine da bi mu ublo ime Dark Gamer, vrađić. Nothing ever less forever. Maš copyright Steam Maddox. Neee. Pač imaš vklopljeno ono, da čuješ muzike. Ja, jaz smo, ja, normalno. Ja, zdaj to... A ja, to nijem, to nijem. Okej. Roli, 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 roli. One, gapi tak pojetom dubu, copyright. Kava to? Ej, Medix mi giftaš, ti pokal gamer, rocker bundle mi stane 300 V-bucksu. Kaj si, ja, šona happen it. Mag do 2 tidens? Najmo, Battle Pass gift taj starije, Battle Pass je po moje boljše. To mi je en tvoj subscriber gift o Maddox. Roli, vore, Devon. Zbog je Battle Pass stari toto leto, kakaj se pogledo je Battle Pass toto leto? Dark, toto leto? Kaj? Pa ne vem kako se dodi Battle Pass, pa to ono. To si season, se reče. A mi govori, te pa sezona, kaj te lažim kaj to je? Dark Vader je stodi tir najboljše Battle Pass kadar koji. To je še tako power leto, tudi Dark Vader. Ja sem mislil, da nikoli ne oprišel Fortnite, ampak so mi resniši moje želje. Pravič. Če boš gotovil, kaj pijem, odkje pijem, ne? Ja ne, zato moram biti dosto tega, le. Prej, če gotoviš, odkje in kaj pijem, dobiš nekaj od mene. Kje in kaj piješ, kak to misliš odkje? Odkje pa kaj? Kak to misliš odkje? Odkje pa odkaj, pač firma ali pa kaj? Oni misli, od katerega prostora fiši. Kuhna! Če iz moje riti ali pa s Filipove, ne? Ne, v kateri trgovini je kupil, verjetno misli. Ja, iz tuša, javočni sok, ne. No, viš. Je res? Ne. Jaz pa rečem iz Hofera... Imagine, da nekdo Raden skupije, zdaj pa mu je všeč. Zdaj, jaz sem teši življenji, nisem Raden skupil. Ne, Maddox, ne, Maddox. Imagine, ne. Teši nisem Raden skupil. Pa vse, ne, Maddox. Andrew Tate. Andrew Tate bi te zdaj tepil. Ja, gapi. Maddox. Ale, brej, jaz čekaj, pa zelo prejšno, ne, da grem k Maddoxu. Maddox, pa dobro, kaj se tak dereš? K
kako vi, kako paš ti toliko rollinske, pa rekao sam tega nam pijem, bo viš da koji si ritme od sprit, pa ih te koji šluk, ne? Ale, ja sam radinsko, viš, daj sam, ja si radinsko piju, ko je Maddox na mafkinu naročio, zaj da, kar on napije koliko bolje. Ne, ko smo šli enka, smo šli McDonald's, znači, enka smo šli McDonald's, pa Maddox, pa Maddox reče tak, kaj bi te piju, pa dajte mi radinsko, pa da mi taksi kupujemo. Pa sad ja znam pijem radnoska, samo je ni tako slabo. The dance in rap, a ja? Striker pom. Ga, Bračić pije radnoska samo zari mene. Bit mi je kinu na isto kako ne radnoska, naroči da sam, te sam mogu isto voda pit u teoriji. Kaj moramo, kaj bomo, kaj, to ti shield bomb mama, kaj to se ne enka to? Ja to je če... To do sanja ne zapračem. To je vrejče... Kje imaš onaj, kikaš... Ja, jaz ga tu vrjam. Kje imaš onega vrejče... To je shield can, s timo se reče. Oni vrej, oni vrej shotgun. Shield bag, tam je. Ne, shield can. Tu imaš auto shotgun. Automatski je? Tu se fajtaju dička, dička, pred nami se fajtaju dička, alo je, pred nami se fajtaju. Ja se slišim neke eksplozije. Ne, pred nami se fajtaju, Brian. O, dobro. Ja, nošić je pred nami najbolj kontestano mjesto. Nošić, kje je shotgun, kje je shotgun? Pa to ten vending mašinu si glup. Kaj? A kupit moraš, jo. Ja ne, prodat. Ja, kaj sam te azio, stari, ja sam jas. Tu se fajtaju, direkt pred nami se fajtaju, kada vidi taj. Ja valjda će pred nami Rocky Reeds. Ne, pa tu se fajtaju, tu prije rijeki, stari, kaj si... Pa će navim, zare to te megle. Ja, ja su i ne vidim, to te megle. Ja su nič navim, stari. Je, kakvi settings da vidiš skozi megle? Po moje, ja. Ne, ni po moje. Če imaš tak shit PC. Ja, pa jas nijem tak slega, PC ja. Oreš pi, oreš pi. Jo, pa daj prita, že, stari. Pre, po sem midget. Alo, ne, se tak pogovarjaš, mama. Če se ti dereš. Alo, Maddox. Kaj je? Leti ovo stari. Kaj šte? Ja sam samo prečekira da nikako ga... Pasi braći, mislim da su še player tu. Mene jedan spravo od gore. Vidim, ja? Ja tom, haj. Ne, za dolgo. Ja sam krbek, zavij tak, imam tak 10 bildo še. Tak, a ti krim im vok skači. Reboota, gremo na reboot. Nije nam ratalo. Oh, gledaj se isto. 15, 30, white. 9, health. Opa, opa, je mene en krekao iz nevim kod. Od zada je. Opa, kod zada, ja sam 10 health. AAAA! Kaj je bilo to? Spammer, ko še bi življeno nigrao shotguna. Kaj je krlo to? Da, mogli box fightat, fantje. Pazi, oni živi za SMG, tak da pazi. Ne rajim. Oh! Prve, še kruže. Ej, vim, mogoče prošli malo, ej, Gapi, ti imaš Fall Guys? Pa, nijam, bar jes. Jas nijam. Pračić, kak to? Zdaj gremam novi Windows. In? O, Gapi, splashi. Jelo, bom mam. Daj, Bračić, naložiš. Naloži si, Fall Guys. Fak sem se vstrašio, dit. Spito sem, Bračić, Shadow Bomb. Ki. Kuno tere. Pri. Ajde. Gapi, ti imaš Fall Guys? A, Merox, nismo kardi za niti zela, sorry. Ja, hvala. To je bilo pametno, sve pametno smo to naredila. 200 IQ. Jo, pa će nije ništa unutar. Imagine da ti ime Bračić. Imagine da ti ime Maddox. Dobro da mi je ime Bračić. Dobro, sve Maddox je nekak unique name. Ma se... Nije rekao Maddox, Bračić je. Maddox daj po navadi pesom ime. Ja naopak. Ja ću vam daj mu pesom, daj mi je Bračko. Maddox je unique. Če Maddox je tak jedini na svijetu ko moj Maddox je. Zdra mene! Sjed moj svojit! One HP! O moj bok! One HP je, kak 30? A ja ću se čak prešao še. GG brajč. Jebo te! Še i bok će! Bre, zato smo se se greli, tečki, zato smo se greli. SMG Bush Camp Dead Combo, ja. 100%, en nox sem dolgo, stari. Pa še, jaz pojim se gleda. Pa ti če jaz vedno pozvanj, da imam legendary SMG, stari. Še dve runi smo imam legendary SMG, je.
Ej, ka bi mogoče šli kaki drugi game od Tine, brošo, kak si? Daj gremo, Tine šli smo dve runde. Daj gremo, ne, pa ne, daj gremo, stari, to, na, na, zaj. Ej, bi šli Rocket vs Cars? Na, pa da, na, na, fupaj. Kaj te to je? Pa to, to mi na futbali rečemo, da nas zna prije majda razbit. Ne, pa veste kaj Rocket vs Cars najče game. Jaz sem danes te gledal, Gapi, na treningu. Daj. Pa nisem da, sem na tebe. Tak pred sedmo. Pa ja, ti mene gledaš, a? Pa nisem te vio, ampak pač vio sem, da ste malo starejši tam. Ja, ja, okej. Sasi. Baka. Daj, spizi to, pa. Ili Sasi. Od jaz dal Sasi. Ej, pa ti stari. Maruša je iz... Maruša je oni Among Us, ali je ona. Maruša je tam stakan. Maruša je tam, ja. Sasi, baka. Maruša je... Maruša je takrat, ko sem jel z lunchije med korono dve leti nazaj, ko smo vsaki dan samo Among Us spijala. Pa Fortnite. Ti pa lanči nista nikoli. Ja, dobe se. Ja, pa lanči, proše lanči, a veš kako smo mija, veš kako smo mija prišpjela Among Usa, stari? Oh moj bog. Pa še koji ste da tak za kurac, stari? Hvala. Ja, stvarni, ko smo mi v razredu igrali, jaz pa Tiren smo da tak boljši od vseh vas. Ne, jo, stari, če za nikoli. Ja, sem pa bil najboljši, za spomnim. Ja, Merok se ve, ker ti si pa bil v našem razredu, ne? Ja, pa... Ti si, Merok, ti si si kupo, da je rad komaj, pač ti si si, niti kupo, niti, pa jako je na Epic Games za stojn bil si, ti dobro. Prisežem, stari, ti si takrat mi znam, zelo. To pa je tako eno leto v karanteni, bilo stari. Jaz sem Merok si na telefonu igral, stojniš, ko smo pri šahu, to igrali. Epic Games se kupi, da gori vse, jim smude, to je se na... Kdo, jaz? Ko smo pri šahu, to igrali se s onim. Jaz igram vse, v modi, izven mode, nisem tak zbirčen, tako kot bi. Ja. Recimo glej Fortnite, vidi da grata sam takrat ko je v modi, jaz igram na nusob. Ja, vidiš. Vidiš, je takrat ko je v modi, je naš pijama. Kaj pa je zdaj? Je pa dobro, samo mi je narema, mi je se narema leto razlike, smes, ne? Kaj? Placa si narema, ja. Eno leto špilama, potem eno leto naš špilama, tak, veš, to je 4 leta smo zaraz po tem. Pa ne, eno leto. Eno leto naš špilama, pa tak 2 tedna ali pa 3 tedne, eno, pa svet ne, ne. Ja, pa svet ne, pa tak, veš, tak, pa je šula, ne. Potem pa vračiš zopet še v Manic City. Ja, pa bom si jaz naložil, pa si jaz naložil, da jih fajdem, pa obrani šel, pa obrani šel, veš kak je to mer, še? On, nija smo tega špijala Fortnite, pa smo nehala, pa smo šla tudi 5M. Ej, kaj lahko gremo po Dark Vadera? Ti nisi niti. On nekaj 5M, pa je nekaj 5M, pa je šel spet nazaj na Fortnite, pa sem nja šel na Fortnite. Pa je nekaj, pa je šel na Valorant, pa sem nja šel na Valorant, pa je nekaj z Valorantom, ne, pred Valorantom še bil CS, ne, veš kak je bilo, det? Točno CS-a. Ti smo z Valoranta hotel, nisi igra, ti samo CS igral. Ja, sej, pa si vidi tak, pa si vidi tak, pa si vidi tak, pa si prijem Valorant, pa si ti tak, en ten špilaš Valorant, pa naenkrat nijaš, pa da si tako, kaj da, fuck, ali da je tak. To je še jedno, ti tak, ko si jaz naložim nekaj, ti nehaš, stari. Ne, ti tak pozno priješ. Ne, what the fuck? O čem ti govoriš? Brači, z mano igra samo dve igre. Fortnite in Manic City, to pa se konča. Ja sej, kaj pa drugi, kaj pa daj špilaš? Kdo, vračiš ali jaz? Ti. Opa, ti ja. Ja, no, Fall Guys. Brači, še neke Spider-Mana, neke špila se ne igra, ali sam. A ja, prišel zdaj, ej, kaj na PlayStation 4 je Spider-Man? Za njegove, vračiš. Aj, ved, že tak 4 leta. Pa zakaj ni enega česta, to je starje? Ne veš zakaj, ker zdaj ko imam TV, ne? Pa zakaj vedno moram narač prid na mojo, bajte? Bi zdaj rad na senčko priješ, bi lahko špilala Spider-Mana. Prosim, kupi Miles Morales. Kaj? Na PC-ji ti lahko jaz za stojn naložim. Na PC-ju, pač na PlayStation, pa si Miles Morales. Kaj, prišlo kako bomo mesto, je? Alo, je prišlo kako bomo mesto? Ne vem, drago, tak pa je staro. In ko v čem pa gre? Bračič, kukar da si se mogu odloč med brado pa kratco. Aj. Da, ne, tvoj oče, ko te je poimenoval, Bračič, ne? Je... Ko ti je bi dal ime... Poimenoval Bračič, kaj? Če pa... Kaj? Samo, ko ti je dal ime Bračič, ne? Je... Če pa ni njegov ime Bračič? Samo, se je odločil, ne? Kukr, da se mogu odločit med brado pa krtačo, pa se spomnil Bračič. Zdaj pa vidiš, od kogo so od Meroxa gledalci stari, zdaj vidiš. Pa kaj? Se je moje Bračič ime. Ja. Ne. Bročič! Ne, ni moj ime, piše se, Bračič. Kak te ti veš? Bračič, nekjer je SMG nazaj. Bračič, oh moj bog. O moj bog. Če smaš že s lančijom, danes 16 kill game drop. Ja, to je tako, da bi za tebe klico Kramberger. Olo, mene koji glava boli, stari. O moj bog. Ne me jeba, stari. World Cup, tisto... Zakaj Gapija? Mi ne kličemo Kramberger. Ja, samo Shadow Bombi so full krajši. Zakaj? Gapi.
ker smo dva Gašpera, te pa se izbrali, ne? Enga bodo klizali Gapi, enga bodo pa mogli po primki pisati. Te pa ker ima za daljši... Gapi, kaj bi rajši gledal, Kars ali Titanic? You know, my friend, I don't wanna cry, so... Kars. Pa je Titanic ti vrej film? Prosim? Titanic ti je vrej film. You know, I don't wanna cry, so... Ne, resno, ti je Titanic vrej film. Bro, I am not homophobic, so... Daj, ja ali ne? Račič bo zna revo, pa bo še doma uknjamo. Zdaj, pa do konca rune znamo nam. Puba, bo mislila, da namerno to dela, ne? Boš pa godovi, da ima samo mic za nič. Ne, se Račič je bil včeraj za tih, da nek samo lanči, je tak nabijal za Karsi, tak da. Ne, ja, kar se boljše. Pač jaz mislim, da tih denik še nikoli nisem do konca. Nikoli še nisem prišel do onega dela, ko se tih denik potopi. Nikoli še nisem prišel do dela, ko se potopi. Zakaj znam, da se vklopiš film, pa gre sam ti si del pogled? Pač, ker še nikoli nisem pogledal, pa nočem pogledat. Ne, veš, tak enkrat veš, ko bom šel onak na... Kako to da, lan noče? Nekaj skoč tak križarki, ne, pač to pogledal. Prada, you know, I'm not gay, so... Prada, aj... Opa, bi rad tita ni gledal, stari. Lan. Kak je to... Ja vim, ne, pač... Eni gledajo na mene? Zdaj pa kak sem... Upa, ja, odpala, da me je trofa, starje. Ja, se fajta tam, a? Če pa čak spešo, če rajta. Dark Vader, tam ali nikada tu? Mata še pa čak spešo. Se vse... Ja, prijem. Se vsejem, bračič. Kje, kje, kje? Čekaj, prij, prij. A mene morajo zadet, ker sem došil bablu. God, sam, da je zame, da je tu hodlap napne. Daj, Maddox. Tak je, Shadow Bomba se dali. Nice! Ja, pa se ve, da! Maddox! Pa Maddox! Upi, Maddox bil, daj. Ja, GG. Jo... Maddox, kje si bil, stari? Ko jaz? Shadow Bomba. Zakaj je tvoj kolega tako jezen? Ne vem. Eno sekundo smo stari na vrani, bo nisi prišel držati. Pa če sem ubil onega. Maddox, alo, jaz sem fertik, stari. Pa on misli, da ga jaz nam moram spektajta, ali pa gledat, stari. Ja, te bi mogel vera, sem ga bil. Če ti si... Me, alo. Brajč, Topi me, revivo, kaj si ti naredil, dva Shadow Bomba si porabil. Neke loufa, da neke po lufti, stari, vse ne en, kje si bil, stari. Gledaj, ja pa še en tim je odzaj prišel, veš, nisem nič mogel. Če bil samo en tim? Ne, pa še ne prišel pol. Ja, od tima istega, ker smo trio te igramo. Ne, še en. Trio. Ja, trio te igramo. Res. Daj samo redi. Foxy men, vajta. Pa kdo je Foxy? Cool Gamer, kdaj bo konec streama? Ne vem, danes bo mogoče malo krajši, ker moram si instalirat laptop, ekran pa televizijo za gaming room ta jutri. Kam si boš te dal laptop? Pač laptop, kam si ješ teda monitor, če imaš tako malo mizo? Malo mizo, večjo imamo tebe. Dobro, to nijaš. Pa dobro, nijaš male mize, ampak če imaš tri monitore, že govori, to je kar mala miza. Pa ne, se sem dal na. Kaj? Nad monitor. A ja. Ja, kam bom pa dal? Ja, poleg. Samo zakaj rabim štiri monitore? Zavrej zvezda. Ja, da lahko še na enem gledam Discord. Veš, ko nije, Gapi, ko nije ona nič, če sem bolna uporabiti, da nekaj mogo pa si je žet monitor kupoval. Ampak je Tesla monitor. Ja, vem ja, Keri. Kaj si mi kazal. Kaj je, koliko je Erčin? 60? Ne, 70. A. Ba je, da je ful vreo za gaming.
Broče, štitri moraš priti meni, da ti pokažem televizijo, pa postavim va gaming room tower skup, pa da objavim. Pa lahko še tvoj telefon dam poln, da bo izgledalo lepše. Tako zadnji, samo zdaj še imam novo zaščitno, tako da. Vidim, mi ful zagublja ta točka. Koma čakam, da se zbriši lahko zopet začne. Ne, ti svoj imaš to, da si taki veliki divični ta točke zgublja, što imaš vidi? Ja, 3500 imam. Veš kaj, sad sem, jaz sem na začetku še prišel 3500, ker sem želel na easy prid v čempa, ne? Samo potem sem se premislil, pa ne, sad skupaj s tem času, pa raj grem na morje, pa tak, ne? Bom naslednji season šel v čemp, veš? Samo s tem, ne, da se sezona se začela tak dva meseca nazaj na morje, pa si šel... Dva meseca nazaj. Naslednji season, je rekel, naslednji season pa je šola, pa tak ne mogo nič, ker je na gimnaziji. Ja, alo, si predstavljaš, alo, si predstavljaš, se spomniš, da je... Alo, mi že imamo za september test nastavljeno. Haj, bračič, jaz smo imeli prvi šolski dan, edino naša gimnazija, prva gimnazija, zapomnite se, otroci, prva gimnazija ima edina, ko ima prvi dan šolski dan, moraš imeti zvezke, pa si že pišeš na ter. Haj, mi imamo tudi. Nam na odniku tudi piše. Vi ste prvi šolski dan pri matematiki naredili skoraj šest strani. Da, kak naj ven, češ niti prvega šolskega dne, ne? Ti misliš za prvi letnik? Ne, Maddox, za tretjega. Ja pa ne, ja ne vem za prvi letnik, da ste se učili matematiko. Vi vsaj hodite na, kak se reče, ekskurzije. Ne, jaz niti enkrat sem šel. Verjetno, bračiš, hodi več ekskurzij kot jaz, verjetno. Tu ima tada i Kenček, dobri je. Alo, mi samo na sprehode hodimo, mi ćemo gaviš prvi dan je to sprehod, stari. Imagine. Pa ne si imao tada je full zvalba, to ne, sve to je vre. Edino kaj vre. Ne, kje mu shotgun, alo, kje mu shotgun? Maddox. Maš ti sečano moj shotgun? Ki je bil tu postavljen? Maddox, samo možemo na stream pogledat. Maddox? Če ga imaš, ne? Maddox? Čekaj malo, sem kaj pogledat. Ne, nijaš ga, ne? Maddox, bolj žaki ni prišel, ne? Ne, pa je pisal, da bi šel, pa rekel, da potem... Ja, pa je mislil, verit, ja. Maddox, mi daš prosim shotgun moj nazaj? Jaz sem ga napisal, pa daj, no žal. Maddox, na streamu sem vio, da ga imaš. Ja, pa jaz sem sivega. Jo, sej, od mene. Ampak, jaz sem pumpo, ono, neko čudno. Ja, od mene. Pa si sihr, da ni to moja? Pa si ti tam sve pozorost? Ne, moja je. Pa bi jo rad nazaj imel? Ja, nazaj bi jo rad imel. Ja, te pa jo vzemi, ne? Ja, daj mi. Mi prosim daš? Ja, s veseljem. Nič ne dam, ne sramneš. Brukal mi je šilde. Če si ti uničil, kaj ti misli, da meni naredi damage, ali kaj misli, da me zbežavo? Ljudi nas pušajo, tu so. Ja, se ne bom fajtel, stari, ja bom tenso. Sam se bi tudi fajtal, sam če mi nekdo brokal šilde. Mo, bračič, aj, mo. Kak je to mogoče? Dobra, čič. Ja. Ti ne brošel, haha, ne sramneš. Ja, bra, Gafi, ne sramneš. Opa, jaz sem brokan. Uuuu. Mene banala šuta, hehe. Ja, kaj. Ajde, Gafi, ubij ih, imaš to? Jebot! Juhu, kom, pizi starije. Praži, še en te bo bil na tabo. Mene ne ono, Beno bil, ker sem tako jak. Ker sem 50 mi narej v glavu, shotgun. Vasem noko, prosim, pomagajte. Ne dobi se, pa... Jaz nijem metko za njih. Izvoli shotgun. Dva! Jaz sem done. Nijem meco. Maddox, kaj delaš? Pomagaj Gapiju. Maddox! Ubil bi ga še vake, če bi spremljal. Vse spremljam. Meni je šel po loot, zama vse.
Vrši to, to ti je pomagalo. Melux gori je, veš nasproti. A ja se veda. Jaz vidim, da samo še enkrat sem se ubil. O, o, zadev sem 16. Rekan. Aaaa, sem ti ga dal na lov. Ja, se ga. Evo, fanti, vam pomagam, kje je reboot. Če mi je, da boš dobil od mene reboot, stari Sanja. Jaz nisem tak nesrajen, jaz bom dal reboot. Točno to, gaj. Očitno si nesrajen, če nočeš dati svojemu. Luk si dobrošel. Teammate nazaj luta. Če sem ti dal tam? Ja, pol, pol stari, ko sta oba v crkla, stari. Doj sedno, ti si imel 1 HP, da sem zdaj šel, da sem, eh. Doj sedno, vse tri sem krekl, eh. Ne, jaz sem enega obil. Kdo pa ti ga je krekl? Bračič. Ja, seveda, ja. Ja sem ga kreknul. Ja sem ga tudi, ja sem dva kreknul, ja sem enega, ko je bil za drevo. Ja sem ga 150. Ne, ja sem ga krekl. Od tega, ko... Ne, ja sem... Izdi. Drugi tim. Samo nemoj tkaj mes. Ti samo stikaj, Maddox. Stikaj, stikaj! Ja, to! Jej, jej, jej! Čau, dečki! Shotgun. Kaba, hvala, da sem bolj shot. Hvala, tu imaš chest, tu imaš chest. A samo držim. Tu imaš to. Oj, alo, oj, se šipu mene, jaz pa si se dešil, sve malo, oj, pa me išče, tam doli. Hitro se nalutaj, tale, jaz nijem meca. Tu imaš mini, Maddox. Mini pa medkit, mini pa medkit. Prijem. Tu vuni. Ja, vi mi jih nazaj prijejo. Povejko, lako. Jaz bi laufo. Sem prihaja, ale. Kaj se... Tu sem imutani, povejk. Koliko še imam časa, prijem prijejo? Jaz sem bušil, Maddox. Če bo... Jaz gledam, če te bo... Samo tam... Zanima, ona se šel mi u mene, ale. Ne, buš. Vejo, bodaš. Krekan! U boga 50! Enga še 50. Shark, ti se pohilaj. Sem se zdaj pohilal. Sem še vedno, ni dovolj, če me prašiš. Ede 30, tako če patim to. Ede v noter v hiši, alo Maddox. Ja, in kaj ne zdaj, jaz narim. Vsi so v hiši. Ne, niso, dva sta buni. Zelo dvom. En čist podaj v hiši. Veš kaj, smislim, da so vsi zunaj, če me prašiš. Ne, ni. Krekam, reš na tebi, krekam na tebi. Nice. Gapi, daj, pomagaj. Maddox, kaj če ti pomagal, kaj? Pomagal, pa bom enega likar tu ubil. Oh my bog, one shot je bil tak, 10 helta. Pa ni chilla, sem ga brokal. Na 10 helta sem ga spravil. Rekal če en? Pa je, koga da vidjeti tofa, koga? A, to si ti. Tu imaš ribo. Ej, pri meni je on neko one shot bil. What? Daj, jaz raj help! Help, Nuno! Vidim, da so strihi, ali kje so? Ja, hvala, da mi pomagaš, ne? Bun so šli. Alo, jaz nijem pojma, kje so? Ja, stoji, ne, tu, prihajam po me! Kaj je? Pa, mene spravo. Kaj da fuck se dogaja, stari? Sto sem enega. Jaz mi da sem mi da... Jezni so tvoji teameri. Kako se ti fajtaš, ale? Z vsemi. Jaz se enega navijem, ale. Jaz se jih slišim. Ede, zgoraj, so na tabo, so kapi. Gremo gor. Ajde, imamo mi to, Viktori. Ej, run, help, kapi, tukaj si rekel, kje so ljudje, pri meni. Maddox, na meni so tudi, ale. Ne, niso. Rekal, one HP. Dead. Daj, pokončaj ga. Ja, malo težka bo. Svi si ga. Je, to ti je. Tine, Gapi je nekam zelo jesen in živčen. Ja, se ponavadi je vedno. Kak naj ne bom živčen zraven, vole, dve, vole. Pa to dobiš vročino, ale. Verjamem. Tu je. Tako, ti sam spamaj, tako moreš.
tako valjda nisam. Ubil. Wow. Od tega si jasno, ja neš vizlao, sam da pojem. Ne, tega sam nas predal na 10 health-a, tako da je moj kill. Kaj bi to neki AR rolo, brojič? Pa to ti skar, kaj si glup. Kaj bi mogo da samo enkrat čutnem? Evo, boš gledal? Opa. Reboot, reboot. Če pa ga Madbox ga klinim. Ja, pa jaz ga še imam začetka igre. Kje so rebootali? Adio, aha, prosim. Do 50 lajkov, ena donacija na hiter, do 50 lajkov. Magda, SMG metke, pa mene zapravo. Kaj bi dal? Kaj če vam? Ja, donacija ti bo dal, če bo 50 lajkov prišla. A ja? Ti si tako to razumel? Epic, tuši. Ena donacija na hiter, do 50 lajkov. Po moje ona pričakuje, da boš mu ti, da boš ti njemu doniral, po moje, ali? Madbox, prisem. Ja, ne vem, vsak. Dan danes je še vse mogoče, Gapi. Ja, ali prečežno. Pa če jaz sem 100-100 obračič. Ejme. Jaz keram 4 flopere pa 2 bigja, vse je vrlo to. Nemo se samo šutat, stari, ker jaz ne morem. Uga, sraj mece. Jaz vam nič vuda pa nič breka, samo 500 kovine. 240 white. Jaz sem dobesedno, mi jaz brečem tako umirjen, stari, samo zaradi najbolj se bodo više vrčina. Kaj, jaz tako chill igram, tako vrlo. Sej! Za vami. Gre od tebe zaj. Kjer je, gremo pušat? To je za nami, pri. To je zaj. Ja, pri. To je pred nami ili za nami? Za. Tu so že. Ja, bro, Gapi. Jaz ne enki je to tu. Ja, jaz mislim, da sam Gapi. Zaj pa vem. Čaki. Madbox, pomagaj mu. Okej, gremo pomagat. Čeprav na rad. Staj. Amen, dva. Problem je, da drevo mi je na poti, veš. Tam boksaj se. Jaz sem doli boksa. Tu sa dva mislim da sama. Vsi smo tu. Pravim da sama da dva. Kaj mi za svim skočeš? Madbox, sam svoj boks. Ubil tebi, samo se ne briša varvat. Gira ga vi. Na meni! Opa, na meni! Jaz sam high. Ja, nice. Jaz sam stav. 140! Maš i Gapi, maš ga! Pa, če se sam fightam! To, ja sam NHP. Dead. Pa Madbox! Pa će me oni strelja, bračko! Prinot! Oh moj bog, ja sam tak low. Mam 4 flopere, če preživiva. Upam, sam da nima oklopljen, normalno se gluhe. Da se oparjam zim. Bračič, gledaj, kaj sem ti vrgo. Enega ubit. Jo, hvala. Tu je. Nice. Kaj sam moraš videti? Kaj? Nice. Samo pet. Evo, kemijamo. Evo, izvoli, ti dam 2 flopera, takoj. Mi smo v stormu, a to je bil problem. Na, dva, brajš, flopera, dva. A boš ti dal? A se, 3 flopera ima da to, 3 flopera ima da to, na. Še drda je, ja me dok se povrlo. Ja, pa se ti bo dal. Se sem mu dal. No, viš, bravo, Madbox. Hvala. Madbox, dropni. Kaj? Flopere. A ja? Pa prita v krok že počasno. A še enega ti dam? Ne. Tu še, tu so še medki ideali, jaz gledam po medki, je tu po bradom. Ja sem tako nazaj. Klasika. Ja, veš kaj to mu meni tako je nazaj, ne? O moj boga smo še nabr živao, ale. O, Gapi, tu imaš medkit. Medbox! Izvoli. Daj, nesi ga, not nesi ga. Ne moreš več nest. Kaj? Update je prišlo. Čekaj, sad jaz lako ne... Tu imaš dva flopera, Gapi. Gapi. Gapi pa zdaj AFK, super. Še dalje je krok. Ded bo umr. Gapi je AFK pa sem mu dal 2 flopera pa ga revival. Pred njim sem mu dal 2 flopera. Tu imaš campfire. Škoda, 2 floperov. Vse floperov sem mu zmetal pred faco pa ga revival. Tu imaš campfire. Vse imam medkit.
Meks ta bo ta jadan Fire Emblem, vidjeli, zdaj po te igri gremo neka pest. Gapi, sram te bodi. Gapi, ti si taki kreten, ne? Bo mene, di, če ga rečem, da mi flober, oj pa... Pa... Ivano, pa ti dal dva flopera! Ivano, ti ga voli! Jaz moram ljubati, a jaz nijem, jaz ne morem stari špilat, oj te. Kak si glup, oh my fucking god. Daj, brisem. Joj. Ajde, če damo še hitro, še 3 lajke do 30, imate vi to? Radiš kaj metala? Skaj, moram livat, nemo tkoga livat. Vem, da zdaj bi deti vin dobo, ne samo mi da vina, pa bo se joko, ker ni vina dobo. Zakaj samo je bil FK, ko sem greval, pa imamo 3 flopere predstavo? Gre na pusha, 9 če jih je. Ajde, dobro, se vseeno, zdaj kar je. Tu so. Na drop grejo, potem rebootali so. Praviš Bigija? Ne se imaš. Imaj dik, zdaj bo, okej. Revive hitter. Vse sem ga revival. Evo tu imaš klega, kaj imam za tebe. Pri. Kako da imamo vsi max metala? Drugo pa nijamo. Vsa jaz nijam. Ej, tu imaš Bigija, če još hoto met. Opa, opa, mene je en brokal. Celi trio sem začel fightat, sam da ti povijem. Raješ help? Jebote, kak me... Mene je vse po laser, ali se u shield mi je dost pravo, nevim kak. Lako zabildaš. Hvala. Z veseljem. Tina, Jamšek, dobrošel. A me lako daš fortu? Valda, z veseljem. Greva mi na v krok raje? Jo. Jaz imam vse max razen vuda, nijem nič. Vakar je 1000 metra, več kot dobro. Pa jebote, pusti me na miru. Kaj je bilo? Pa če... Dejt, kak so annoying. Ja sem na strehi. Ta je težka. Ali če damo 3 lajke do konca te igre, imate vi to? Vajset. Krživčen sem zdaj, ko to igral. Če je bil gapi, bi še lahko vinal, no? Bi še lahko vsi vinali. Le, kako si lahko hajdeš, Bračič, pogledaj to, Bračič, prid to pogledaj hitro. Ljudje umrli. Bračič. Ja, tako je. Le to. Tu se hajdeš, klej me gor. Ja, ja. In potem, ko prije ga samo poskanaš za shotgunom. Ker je v krogu. Daj se stipa, ste se spamaj, tudi drop do. Ja, z vsem, samo ne me zabildat, ne. Pasijate, na, nekdo snipne. Mogo si zabildat, ne? Ja, pa jaz sem želel dobro. Moj drop. Rej, okej, jaz slijom. E, kaj bi rato imel? Čakaj, izvoli, nisem bila smisla, tega ne maraš ti. Hec. Ne, jaz se res ne maram, samo to je shit, to je skar. Ne, ker vem, da vedno ti, ko je te skar vedno main, daš pa zato sem zel. Crack, han. Stil čisti, Medix, come on. A prava mlada dama, kdo Bračič? Jaz sem, a ti greš v krok ali greš v supply? Oboje, ker pa še kliče, a me pa kaj je, to za nekrat sem famous. Ko jaz igram igres, ne, takrat sem jaz famous, stari. Takrat te si kliče, a? Prisežem. Ej, kaj je boljše vzeti te šilde ali je boljše vzeti kaj drugega? En tak 70. Ejo, moj... Ne, oprekino, ne. Lej, 3 te sem šilde spavnil. Nokan. Hvala, da ga nisi ni jaz, nokan, ne. Nokan. Opa. Sam aj tu, sam aj sem.
Raži, šta mi nišeć kamen da sam djelala. Didim, ja enega sam nuko, ali nuka ne. Pokončao sam ti ga. Ili sam dovo, nice. Mislim, nemno. 2 na 3. Ne, ni 2 na 3, 2 na 2 na 1. Oprosti, samo sam mogu zabiljati. O! Tepa, čekaj, mam neončljive vole, ti dam? Mam. A, okej. Lek je krok pri. Dva na dva je. Ja. Krivo v krok. So zdaj tak, če bi, kaj bi bil živ, bi smo ga list to posto. Zdaj bo take lasere dobivali, ne? Kdo, od tebe ali mi dva od njih? Ja, Colobox vrešil. Kaj je propalica Colobox? Fortnite? Od koga Colobox? Ajde, čet, ne bo zajti 3, prije gaming kruntar, tako ga. Ne bo zajti, da bomo skupaj igrali. 2 na 1! Da bomo se skoraj... Ja, nukaj, ne, on je skoraj malo. Da si ga ste pogledali. Ajde, gremo. Super, super, imamo to. Mislim, da je za onim šel bek. Če pa je... A ja, za onimi Shadowi? Samo da nima jame hame, prosim. Prosim. Če pa tega ni tu not. A ja, okej, dobro. Samo če je bilo, bi mi da zdaj bila pečena. Ti je, my guy. Na, gore hoji. Če pa je na haju, veš? A ne, ni na haju. Tu je. Tu je, našu. Vračaj skupaj bi ga mi da mogla napasti. Zdaj pa ga napadi. Dober je. Victory! Evo, zava bra... Gapio napiši. Screenshot, kr. Jo, bogi Gapi. Bogi Gapi, popaliva areno. Temu se reče... Ne, ne... Pač nekaj. GG-ja. Neučakanje. Ja, sem jo slavo. Kaj zdaj gremo... to te tiltede. Ja, jaz gre samo jest, okej? Ne tiltede, na sploh. Hajde, jaz skočim jest, se sitim kao tam da ti igraš. Čet, jaz sem tako nazaj, okej? Grem ja zdaj. Kam greš? Ja, mislil sem iti server igrat, ne. Aja, Malik, si ti greš igrat? Ja, mislil sem. Aja, teba pojdi, kaj mislil, pojdi? Lanče, je tu igor. Sil, oba lana sta gor. Nekaj še pojem grupa grem. Ajde, sti grem jest. Ajde. Ajde. Ali čak, jaz grem samo jest, pa prijem nazaj, vrjo? Bom hitro, ko ne vem kaj bom, nazaj. Brzina. Dej gremo tiltet, gremo, samo po jest grem, 5 minut pa se nazaj, pa hitro prosim, da gremo ta dva lajka, ko prijem. Bit pa skrite za chat maratorje, za nek dan, da bo razstavljamo, mislim, da je rok pa cesar.
Profelix, to protošu. Battery 80%. Honestly, I'm too slow. Ade, dobrošel Tine, Ferek, dobrošel, hej, kako si, ali igraš z Fanny, z vsem igram. Se nara, igram s Fanny. Ade, kaj biš ti? Biš ti malo fort, biš ti malo RP, čakaj da vidim, če je sploh kdo gor, zdaj, ker je taka pozna ura, tako da ne vem, če je še kdo gor. Posebno lahko daš fort. Lahko valjda, Tina. Vredno tako, da ben se ena, ker je že kar fejst pozno. 30 ljudi? Ok, mi pa gremo malo Modig City, ano. Modig City, zdaj, če trenutno koliko jih je. Čekaj, se nekaj jaz pogledam. Čekaj, Bračič mi je napisal, koliko ljudi je. Evo, kar to pošljem. Evo, ali gremo mi še gor vsaj, te pa super, mi gremo zdaj uživati gor na Modig City počet, potem pa, če vam bo lahko še kaj druga. Dino, pol po Modig City-o vrtamo danes končali, pa bomo šli, kar me daj Tina, pa mi pol napiši na Discord, da te dam, pač mi povejte mene im. In potem bomo, moram iti na red, ker jutri prije Gaming Room tar, tak da ste vsi vami, da si ga ste pogledali, pa moram še enih par stvari instalirati, ker imam zdaj še en ekran, da ga moram postaviti, pa počistiti, pa cable management še malo porihta, tak da. Ne bo, dolg čas mi noč, pa še televizijo sem dobil za mojo spalnico, tako tam tudi moram to dati. Opa. A to je bilo preko, se je crashalo še ne, zdaj moram iti ja. Alo, zdaj mu je pa čopali avto. Lahko resetiraš dragolarna? Kaj je zopet? Če lahko resetiraš dragolarna? Ne, zakaj, kaj je bilo? Da nemo ropat. Ja, kak pa to, da ne gre? Gre že bilo ropana, ne?
Sam pa te ni fore timera, te najboljše da ga kar ostranim, zavedno. Nisem toksik, samo pravim, da je brez veze... Lega. Lega, zdaj pa gre. Zdaj pa gre. Ej, ti pija, sem srednji česar, zdaj pa gre. Alo. Ja. Nisem toksik, samo... Nisem toksik, samo... Oj, bog, ja teba ti si toksik. Pravim, da mora biti timer, ker so se direktori še bunili, da je kar nekaj če... Kaj je s tem? Kaj je li kar bilo to? Kaj je s totimi idioti, stari? Kaj je s tem bilo? Tam dolje stojila, tam dolje ena stela, pa naj stojila. Ajde, ti pa jaz grem dalje, arpijat. Ali ena stela, dobro. Bro. Zdaj moram upraviti admina, ker me je admin ti pijal. Je to moj auto? Okej, je. Še bo strah, da ni to moj. Nič niste videli čat. Samo lanči, veste kaj, lanči je vrlo super, samo nisem toksik, ampak je problem, da je... Če ni timera, potem policaj ful norijo, ker ne morejo nam se vsi ropati. Tako so me direktori policije prosili, da bi dal vda večji timer, ne? Najhujše pa, da lanči se je strinil, ko smeli se ostane glede tega. Zdaj pa kar naenkrat. Ne. Zdaj nič slabega, če se ne strinja, samo po drugi strani, ko smo pa v kolo, pa se o tem pogovarjamo, pa se je ful strinjal, da bi bil timer. Da je bil še dalje timer. Da je to ni, da je zdaj prekratko. Pa tudi, če so zdaj lika ropali, rajo policaj malo fragli te banke, ali pa gre vsaj oni drugo banko ropati, se imajo ful bank. Pač, dragularna ena, ampak dobro, je pa 100 drugih stvari za ropati. Zdaj še se prvi tedi septembra, ko prija update, bo se lahko ropala baza podatkov pa laboratorij. In to je ena od stvarih mnogih, ko prije. Pa ta odvetniška pisarna, pa še ful drugih. Dajmo pogled, bom urejal, Marijx, na čemu se bom porabil? Dobro vprašanje. Lih sem prišel iz mimo vrste, prej sem začel streamati. Zadnja stvar za moj gaming room prednji je popoln. Glejte to. Tesla monitor, to pol moram razpakirati, po streamu pa si ga prihvakla. Zdaj sem porabil, lih 150 evrov je stal, ker je bil popust za nekih 70 evrov, iz 250 je na 150, bil snižan, se ne vem. Ne, iz 100, tako iz 199 je bil snižan za na 150, da si se lahko z bono kupil in sem cel bom porabil na njemu, tako da je resik. Unboxing video, unboxing tega. Ne vem, ker ga potem moram še, veš kaj, pol me nekaj tu čaka še dela, da ga potem lahko priklopim. Pa da ga bom... instaliral za jutrišnji video. Pa ko nisi bil, tam se kar po drugi špuri, eni peljo, ti pa mene vstaviš. Hvala li ste, 200, gospod. Oni peljo 300, pa jih pustite. Ah, kaj pa, zve nisem ga videl. Zraven vas je, peljo 300 se zraven vas. Aaaa, troll! Troll, troll! Od kdaj pa je porivanje? Mislil sem, da to ni. Da se ne poriva, razen... Ha, zdaj pa nema mogli biti, ker je off-road, pa samo jaz lahko grem. Ali lahko doniram za Paysafe kartico? Za vse lahko doniraš, kar... Ja. Te pa res ne da mira, a? Opa, ne, mogu biti stran. Pišuka! Dobro, moj je še vedno boljši, njegov je Ford, moj je Nissan. Moj ga lahko malo boljši, kaj je po gorah, ko njegov. Opa!
Pizda, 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 alo! To pa neće, bloater. Pa nijem oružja, super, odlično. Savražena ahulcija Forde, kaj se mogu da on dati? Ampak, mislim da te Ford ne žge tako komu nisam, tak da. Mogoče bi se znalo zgledamo, jaz lahko se spešim. Ajde, samo bomo videli. Moj gre 300, nisam, tak da, njegov pa ne neče gre 300. Čeprav gleda na to, da je policijski, verjetno tudi njegov gre hitro. Samo točne brzine pa ne je bilo od njega. Čeč, mi me slišite? Daj vam pogled hitro. Bom, Ian, sam res fanja. Master Team, dobrošak, kaj si mi Master Team? Evo. Tu mi gremo saj tol. Halo, MDX. Pa dobro, pa kaj je? Spoda je ropa, pa mu vedno več se kaj. Ok. Andraš, hvala za subscribe. Dobro šel v MDX gang, pa kaj s tem lančem, s tem lančem se moram pogovoriti. Ko RP-am, le kaj se je zgodilo s mojim avtom, kaj je se zgodilo s mojim avtom? Sem pa njega, sem pa jaz malo TP-al njega, sem da bo on popravil, kje je. Ne, ribico sem hotel, jaz hočem lančem, ne ribico. To je. Kako boš zdaj moj avto spravil dol, ker si me bringal do glavne? Kaj mi boš zdaj avto dol spravo? Fisker ena, hvala za subscribe. Dobro še MDX gang, zdaj igram MDX City, tako da ste vsi vabljeni. Daj me, evo vam pogledal Master Team. LP si mi napisal samo. A tebe nič, tebe nič, tebe adio nisan. Zdaj edino malo admin abuzo, ker je me na admin situacijo zelo, tako da sem upravičen tega admin abuzo. Ker me je, oni mogu bringat, pa ne vem zakaj vedno ko vozim, more bringat. Tako me čuji, da samo mene bringa, da me ne na kar celega avta zraven. Ker največji avto v igri pa neče bo dobro, da je noter. Daj vam pogled hitro, kje te naj najdem? Bom pol gledal vseh, te bomo samo tebe samo. Kak imaš nemi prvo povej, Ian? Lahko zdaj pogledaš lepo, bom pogledal, samo malo. Čet vam bom pol odpisoval, da bom samo pogledal, kak je ga, če me prosi, okej? Problem je, da zdaj vsi vejo, da sem jaz te monster truck. Truck, truck. Jaz sem nek dvorožarno, tak ja. Čeprav malo denarja več bi porabil. Zavrjo šarno. Pa je kak je mehanik na serveru? Je, ja, super. Evo, to pa rad vidim. Zdaj nas je 27 gor, ne? To je super. Hvala vam chat, ampak to rad vidim. Pri 27-ih igralcih je 3 mehaniki, kar je več kot bolj super, so 3. Potem 9 policajev, kar je super. Vidimo reševalce, nujno moramo dobiti reševalce in za vse druge poklice tudi. Za policajo trenutno je dovolj, mehanikov je ok, mogoče še kaki. Ne vem, za mehanike policaje za zdaj trenutno brejo. Zdaj samo reševalce nujno in ko reševalce zrihnem, pa se še one druge tri. Pa zdaj prije, prvi tedno septembra, ko prije abili, tudi prije odvetniška pisarna, pa bo veli poklic, tako da tudi to bom pol rabil. Ne, čeprav tri mehaniki so malo premalo, se mi zdi. Ne vem, ali pa lih prav so. Da malo počakaš. Mev lič imaš, ok? Če da sam nekaj tu naredim. Se veselite jutrišnjega, kako bi rekel, ne eventa, bolj. Se veselite jutrišnjega tega gaming room tavera. Evo, gospod. Kam se vam mori? Dobar dan, samo zdravim.
Vestor, jo, kak si Tor? Dama, evo, gram prijatelj. To bi mi lako dali trombo jedna druga. Lahko, kaj vaše? To, ta mrcina. Kako, kako, pa hočete? Dajte, mi boste malo trobili, pa vam jaz povejo, katera se mi dopade. Meni... Hvala, Teo. Zelo cenim. 30, ne se gor hvala vam za super chat, res mi se niste. Gospod, kaj pa vi? Boste mi zdaj malo potrobili z vašo hupo? O, kaj to vse delo, vam za vse ali to imate vi za neko pauzico? Evo, potrobite. Ne, dajte eno bolj resno, tako kot gangster da sem. Gal, brez planja, prosim. Se delate, slučajno vi norca z mene? Hočem gangstersko, to je original. Dajte mi neko cool. Kolikšna je? Jaz. Res? Nice, ima Dixity, ne? Najjače. Teo. Vi kar trobite, dajte skozi vsako, pojde pa potrobite. Dajte eno drugo, to imejte za rezervo, če vam slučajno rabo. Ajde, še 5 lajkov, čet. Hvala vam, 32 igralcev, insane ste res. Kaj je? Hvala, najjače ste, čet. Ja, ja, vidim, vidim, kaj je to njegov pinki auto, a? Prosim. To je njegov pinki auto. Ne. Daj... Daj, potrobi vse pesmi, kaj imaš kot trombe. Ti kar trobi, jaz sem pa rekel stop. Pokaži prtlažnik. Prtlažnik? Ok. Ti kar daj, dokler ti ne rečem stop. 33, vse je insane chat, hvala vam. Saj, insane support. Najjači ste. Ajde, grem do 40. Zdaj, pred tedne septembra prije insane update, tako da bo ful, še boljši host, da bo še bolj clean bilo pa sick. Ful novih, eni trije novi poklici pridejo, dva, en VL, dva pa ona za zavod za zaposlovanje. Pa, kaj še pride? Pa pride še ful enih stvari, samo da moram zdaj vse povedati, kaj potem ne bo več presreče, ampak gledaj insane prije, to bo res top. Dajte dalje. 36, da se je, to pa... Lepo, lepo no. Hvala vam, insane ste. Ajde, eno zaj, eno zaj. Ajde, damo še 3 like chat. Ta je bila ful dobra. A dam te to? Ja. Kaj lahko sprijem nazaj samo, da skočim na stranišče tam? Prosim. Pa sem šel na stranišče. Slash go to 290. Dobar dan. Kaj pa se je zgodilo s tvojim majkom? Aj čakaj malo se. Ja, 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 poglej kaj imaš. Hvala ti. Se se. Ja. Zaseljem. Ajde, lepo smek. Enako. Sva hitro iz WC-a nazaj not. Kje WC zdaj bil tu? Kamo ne. Daj chat pojte na, pač admini pojte na reporte. Dobar dan. Dajte pogledajte če lahko še kam maksate. Pa je že karkoli za, bo lepši. Če bi še nekaj,
Kaj je? Kaj, auto? No, pa kaj, ne rečem, da smo mogli teleporte. Čakaj, smo nekaj do 76, kaj si ti njerpa? Resno, te admini, ne? Kaj, zdaj gremo s njih v kol, dajem, rečem naj. Ja? Emo DX. Šiu si. Ej, Etijan, Etijan. Pojdi na reporte. Ja, sve jesu. Ne, ker vam vsi piše MDX, pa jaz ne moram, zdaj sem sredi streamu, okej? Na cesti sta pa... Pa reči še drugim reči, ker jaz... Piše vsi MDX, pa reči, da jaz ne moram trenutno, okej? Ej, MDX, MDX. Ja? Zdaj mi pa nekaj povej. Hitro, ker sem sredi streamu. In zakva mene kar kika skozi vsako? Nehaj, pa me skozi kika. Kdo te kika? Ribica, tej bom vzel admino, majke mi. In zakaj ti to dela? Kaj se mu kaj špiča? Pa on, on unu, on je bil, on, jaz en ga ubijem, ne? On začne naše strelat, ga jaz ubijem, ne? In on se kar reviva, pa ubijem Lančija. Dobro, sem prvi zmenili, okej, ker sem zdaj sebi streamal, ajde. Ajde, bo. Kar neki. Zmeni se z njim. Zdaj sem bil vse zgubo, ne? Zakaj? Škoda. Ej, Ajde, zdaj pa gremo, gospod, mi la date vika račun. Ajde, če hitro, gremo na 50 lajkov. Zdaj sem super rok zavec pa Barca dobrošel. Epos, daj imeli x pri na report 76. Kaj pa je? Daj se zdaj bo admini hodil, tja. Ja, povejte, gospod, kaj je? Okej, kaj to pomeni? Ja, kaj, bolj močne so, ali kaj? Ja, te pa dajte, če bojo bolj močne. Ej, 1 euro ste mi dali račun, a potem mu dajte pravi račun. Vi pa radi pišete. Jaja. Sedem in 30, pa se je kaki insane support. Kaki insane support. Kaj si Tinar? Lejte vi to. Da se vam moram zahvaliti. Ale, gremo. Dajte mi vika račun in sem ste čet. A jaz taj se, ja pardon, imate prav. Ste mi dali zdaj boljše žaromete, ne? Ajde, da vidimo mi za to. Lako li bojo fala. Kak si Medix? Ja sem vrjo, super sem, hvala pa ti. Haha, Monster Truck. Trudududududu.
On mi je dao dim dol. Ne. Sada se grem pritožit. Dim mi je dao dol. Dim. Haj si timar. Ena me ta boljša mi stvar na tem autom mi je dao dol. Sada se grem pritožit. Če bile lučke bi se šel kak drugi dan ali pa karkoli. Samo dim. Najhujša stvar kam je lahko narejo. Pač kam je lahko pokvaro je dao dol. Sada vam moram iti ja. Pa mu reč kaj se greš. Pa bo on rekel. Nisem vedel, imam jaz mu povel kaj bilo, pa bi rekel joj, se opravičujem, mi bo naredil, na koncu mi pa dal še račun. Jaz sem bolj slav, kaj rekel moša, vse to smo te vsi slav, te logiki, zdaj vsi še gigamo. Vse bo insane, vse bo prejo leto, vse sploh, ko bomo zrihtali še te update, prije, prejem tedna septembra, Medic City bo se kar pozabil našel, tako bo sik update. Pa nasploš na sem brejo, vse bomo še imeli čas, se bomo igrali z vami, jaz smo 5 streamov na tedno uredno streamal, tak da, pa ste tudi vi igrali, pa se zabavali, pa uživali, tak da. Zdaj še posebej prvi mesec, september, ko je, boste vsi še bolj, vam še bolj na pol počitnice, tak da bo, za vse bo še fajn, ne boste niti opazili, da šola samo zjutraj, ne boste igrali, vreče boste pa cel dan lahko uživali. Tako da res nisem se že veselim pač, da tega update tako prije, ker je res wow. Par mesecev sem noter vložil v te update. Kaj bo prišel, tako da bo res wow. Zdaj se samo še moram ločiti za disko, pa kje je reševalec, me je bolj zanijal. Ja, valjda, en reševalec je še samo. Vsi so šli dol v reševalci. Dva sta šla dol in teh dva, ta dva sta bila reševalca, ne reševalca, Amazon sem mislim. AMZS, pravi prijatelj. Lahko prijete. Gospod, lahko prijete. Kam? Na AMZS. Ko je, evo, minuta. Dobro. Da gremo malo mi trolat, policija. Sve pa ne bomo ribavili več, ker je reševali. Vse je reševali zgor, ne? Ja. Alo kolega, tvoj kolega mi je dol smog dal iz gum, je bil green, zdaj pa original sivi. Alo. Veš kak se to naštima, ne? Lahko pogledam. Daj, pogledaj. Povej. Da imamo nekaj, na glavni garaži so vsi oklepali, ne? V varim toni pa se šal vam priljena. Je včera je Maserati bil tu vune, pa nas je notri v garaži potrebal. Kaj nas z njima rejim? Kaj se je zgodilo? Pač OC, ne? Ja. Včera smo njih mehanič, ne? Jaz mehanič, pa še en policaj. Pa en je streljal izven mehanične v mehanične. Torej v varno moče. Potem je OC govoril, ko smo ga bili. Potem je VDM nas je gazo. Ali če lepje slako? Ali ga benam zem, da kaj narim. Pa trenutno na severu. Pojdi do njega pa se pogovori z njim in če ne bo razumel... Se se pogovoril pa mi je kao rekel, da ima klipe, kao da ko mi za event pripravamo, da smo kao avte nekaj uporabljali. Da smo jih pol za meni, da smo obvarovali območje. Nekaj klipe ima. Te pa pogled klipe pa mi pol povej. Ja, če sem pogledal pa nima. Ja, kaj si naredil ali ne? Kaj? Minuta. T
Ti pa vem kaj je, kaj pa meni AMZS? Kaj pa? Autistični menjalec za stekla. Zakaj se ne smeješ? Aj, če ti gledam 20 do 50 lajkov. Kjer smoke ste imeli? Green, G-R-E-N. Lime green. Ne vem, daj pravi, pa malo zadriftaj ti. Ta lime green, ja? Ja, to ja, to sem imel. Super, super je. Pa to bo zdaj na hiše, ker ste mi dol dali. Ja, ni. Adio. Upam samo, ni tema, ker tam mogu dati dan, pa bojo vsi uslepeli. Evo, kaj sem rekel. A ne, pa se je dan. Tu mašino, čakaj da vidim kako ima IT, Jan, kako ima ID. Sto dva, okej. Na to da je lih bil restart. Restart je bil pred eno uro, tak da. Ten juli, sto ljudi je prišlo gor. Insane ste. Hvala vam, chat, za insane support, pač igrali sem Dick City za insane support. Stavim se, da je to zaklenen avto, se stavim. Ja. Ja sem mojega zaklenen, pa grem roko reči. Ej, reševalci so tu. Pa. Ej, ej, kaj, kaj mi nareš ti Medix uslugo? Ej ti Medix majci. Ja, boj. Streli enega od teh tu. V glavo, razen reševalca. Samo ne mene. Samo ne reševalca. Evo, reševalc, imaš delo, lahko reš delat. Pa da ne več bil pisal za revive. Ja. Ok. Spod, vse bo redu z vami. Zdaj naprej bomo to delali. Hodi, ko napiše za revive, pa... Pa je reševalec v mestu, bomo zdaj to delali. Pa ga nekaj admin ga vrhna revive-o. Samo, streli ga. Mene zanija, kaj je zdaj z onim. Z lančijem. Lanči, lanči, lanči. Kaj je sta po lanči? Ja, samo rok najverjetne te bo tim zamenjal po resnici, ker tim je cele dneve gor, pač zdaj je postavljam, ampak verjetno bo cele dneve gor, upa, cele dneve bo verjetno gor, pa tudi prijazen, ja, sedaj ti si tudi prijazen, ampak cele dneve gor imal pa ful izkušen, je že bil na enih serverih direktor, pa tudi starejši je malo, pa tak. Pa ful, ful vrejo, ne samo da revive ima tudi vrejo planen, da bo zaposlil ljudi, pa ful vrejo se noter vtopi v vlogo. Kar je pa res odlično, da je RP-a. Ne vem, recimo koga bo enkrat, ne vem, odpeljal nekam. V bolnico VKC. O, ga bo tam. Opa, to pa ni bilo to, kaj sem nas mislil. Temo tu igrem reči, da. Od kdaj... Policaj... Za revive prije reševalec, vrjo? Okej, hvala, da razumeš. Zdaj, pa kreševa... Ne, ne, bo. Se meni tako ful, redko skoraj nikoli. In zdaj se nekaj sem pustil avto, mislim, da je tu bil, ne? Samo eno bolj levo. Evo, kaj sem rekel. Veste, kaj mi čudi? Da lučke še gorijo, ne glede na to, da je avto bil zdaj. Ma smoke, ma smoke. Celo mislim, da je lepši, kot oni prejšnji. Ne vem, mogoče ni, mogoče ni. Ja se spomin teo, ooo. Sick film je bil, pač gledam to, da sem mogu iti vmes gledati.
Aaaa, veš kaj me moti, te fullvero se drifta sam problem, ko zaviješ, ne? Te tak nese. Fullvero predobre za driftat neka vrsta, klej. Viš, kar nesete, kar nesete. Kaj pa je to bilo? Pa vi znate voziti. Znam sem, če bi nekdo vzajem prednost, težko vozim. Gospod, jaz zahtevam odškodnino. Roke gor! Roke gor! Roke gor! Še malo zbeže, ti pa zmal plavke. Pa to si ti, kolega, se me spomniš? Ja, ja, spomniš. Ti ne boš mojega prijatelja te pokaj stavu. Ja pa bom, ja pa bom. Ne, ne boš. Ja pa bom. Kaj če ti greš, ha? Alo! Alo! Dečko, kao šplazaj, hodeš. Pusti reševalce, on ti nič narejo, mene odpeli. A, policaj so, rešeno sva. Ste v redu, policaj, ste v redu, gospod. O, dečko, sedaj v redu, ne skrbete. Ajde, idemo mi, idemo, reševalec se opravljamo. Reševalec moj. Nie sens te. Samo. Kaj se tepi? Reči. Puste me. Beže. Beže, nazaj na tolo. Kaj malo prijatna ropa? Ne mu nikaj, to je moj kolega, gaj ga palam, samo en krok z moj novi Nautilom. Gaj vam ima en krok z novi Nautilom, ode. Je cigur prvo, zajde pa te dobu, zajde pa te dobu. Ne ven se odvesati, ne vem te dobu. Fajn, fajn. Zdajem bo te vrgu nekam. Kamo vi, gospod, delajte. Kaj lahko greva nekaj spit v trgovino? Prosim, gospod. Povejte še enkrat. Gospod, nisem vas slišal. Halo? Evo, smo vas odklenili. Ой, маму не потал, как, маму не потал, как, да, да, не долго. Эй, господ, вам лако некая покажем? Покажи, господ. Само ту, эво, ту десно все завите. Desno, desno! Evo, evo, super. Samo tu, naravno skozi te tunel. Pa bolj počasi, bolj počasi. Evo, sad tu malo desno. Opa, to vas je moram slikat. Sen ste, hvala vam. Ne, kaj ste šli? Nazaj, nazaj, alo, alo! Prvo sam jaz, njegov ljubim, da te od mene moram pobežati, gospod. Daj varno, ja. Zelo je nevarno, pripiti se. Pripiti se, fuck, gospod. Thank you.
Kam greva? Rok bom videli, zdaj najverjetneje prišel en novi, pa boš ti lahko pol bil podrehal, pa ne vem kak. Sem zmeni, kar trije zdaj hočete biti direktori, en ti si en še v teh dveh, ampak od teh treh samo je. Veš kaj, dva ko si želita, nista nič aktivna. Zdaj ti da tretji bom pa videli, kak je, po njegovem slove so super, no, samo pa videli, kak res. Vem samo, da je dobro RP-ja insane. Zdaj samo aktivno se pred njemu. Pašna. Dajte, no, me peljete tam, ko sem hotel, prosim. Pa nekaj pokažem. Koga? Oh, pa kaj vi znate vozit? Ne, pa niti ne znam govorit slovensko. Dajte, kam me peljete, povejte, tako bomo že tam, vse ste mi vzeli komunikacijo, vse nič ne moram, samo povejte mi. Teba ta karko ponudite, ko vas ne odpalam njemu. Koliko vam je on ponudil? Ni, ne mogoče. Resno, mislim, koliko želite, da me spustite? Dobro vprašanje. Jaz sem 50 000. Kako imaš zamazano ga? Zamazano ga nici, da ga to čistila, znaš. Čistka? Ne, zamazano ga da radim. Oni sigurno boljše RP-a, ker je najjači, ampak... Aktivnost pa ti nisi nič aktiven, Rok, zato. Danes očer nič. Koliko vam ponudil, daj, pač koliko šlite, da me spustite, gospod. Ajde, povej kaj, ko daš zamazanoga, pa se tu stavljamo. Nič nija, imam pa enega kolega, ko ima zamazanega. Imej. Aha. Dajte, kaj pa čisti, nijo on čisti, boljši. Gospod, vam ni čisti boljši? A ne razumem, samo malo. Vam ni čisti dnar boljši? Ne, da čisti, da imamo prek preveč. Naš pištola je na Black Market, ki se rabi zamazane tukaj. Ajde, vam strihtam, samo en telefonski klic so mi. Dajte, vrnite mi telefon. Evo, hvala vam. Da vidim, če vam še njegove telefonsko, vete, jaz to imam. Mojega najboljšega kolega kličem. Aha. Ni bila odzeta komunikacija, kot se spomnim. Prej. Alo. Z avto? Ja, se vede. Gospod! Gospod, ja. Dajte! Ja. Mene so tu vkradli, pa hočejo umazan nar. Vkradli so. Vkradli so me, veš, kje je bencinska tam, ona, kje je na jezu. Hitro, hitro, zdaj so odpeljali onega, ko me vkradli, zdaj so že drugi na dva vkradli. Številka? Številka 434. Ok, prijem. Hitro, tu na poti na jez, tam začetek v gor. Dva. Se vidimo, ajde. Ajde, hitro prijem, pelje. Gospod predsednik. Ja. Se v redu? Ja, kaj se je zgodilo z onim? V avtu imam, ja. Čak te, kaj niste vi skupaj? O! Kaj si ti normalen? Pa ti vidiš, kje voziš? Vam že prevoz. Prosim, preber, jaz sem zdaj nekaj raz... A ja, ampak, dobro, Rok, samo teba tako ne moreš biti direktor v tem stanju, ne? Samo tako, pravim, lahko si reševalec, poko se vrne, samo ker rabi biti aktiven, se to mislim. Alo, si ti bračič? Pa kak pa bračič, bre? Bre, tam so gore odpelali, ena, dva. Pa vem, pa zato li grem, ker me je poklical poslušalki. Kateri, to oni, ko ga je vkradli, ali to oni, ko so ga vkradli? Oni koga su ga vkradli. Oni je nesramen, oni ga pusti, oni me hotu vkrast. On je moj kolega. Ajde, pojdi, ampak dobro, upaj na vaš pištola, tam zgore je noro, ja ti ga rečem. Moram hitro iti, adio. Ajde. Staj, se nakupi direktor.
bom videli lahko, zdaj za podrekla se bom borili, bom videli, zdaj se. Pa dobro, pa kje je Pročič? Pročič, kje si? Čin, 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 čin. Prosím, preber, musím. Klik mi do sedora shift B, da restartuje grafič od driver ništ. Zakaj pa to naro? Da, no. Čop, čop, prisem, prisem. K nogi, čop, čop, čop. To je NPC bil likar. Oooo, kaj se mi zgodilo? Oooo, moram poklicat. Kje si Pročič, uglema ritko. Ojojojojojoj. Ajde, če gledam na 50 lajko. Bup, bup. Ja, poje, ki si? Pa še vedno tam isto. Kaj prijemo? Kdaj, kdaj? Koliko, kaj te poslušajo? Ne, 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 zdaj so šli, ampak zdaj dva neka prihajata, tako da ne vem. Prihajata, ok, prijemo mi zdaj. Če jaz tak... Številka, še enkrat povej, številka. 4-1-1. 4-1-1, ok. Upam, da sem prav povel. Jap. Super, super. Čup, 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 čup. Haha, krem pisi, pisi z gazu. Nažalost imaš prav ti mi, da ne krtam gazu. Pa da se nič. Kora sem nič vreden. Je sram neži. G-fuel. Kebab. Piškoti. Haribo Sprite. Milka. Kruh. Fanta. Voda. Wow. Wow, wow, wow. Kruh, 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 kruh. Kruh, kruh. Rajem več kruha. Kruh, zap, zop. Kje je dobro? Aaaaaaah! Kdo to strela? Ha? Čop, napadi! Sedi, pridn, fant, pridn. Kaj je bilo? Pri avto. Kaj bod. Kolegi, ste videli one tam tri? Ne, nismo nobenega videli. Boljše je oboroženje. A ja, na jes so šli štirje. Štirje so šli na jes. Kaj, ga nemoji popokat? A, seveda, gremo takoli. Smo štirje, so valo. Vse eno, ne. Mi smo tuji. Ja, pa jaz nijam orožja. Meni so vse stran vzeli. Jaz dam. Samo peli, samo peli. Lahko jaz peljem, prosim, prosim. Pri v avto bom jaz pela. Ne, jaz bom pela. Pri v avto bom jaz pela. Ajde, pri. Še kak imetek bi bil fajn. Peli, peli, peli. Ajde, označi, dajte mu vi imetke. Ki so, do kakega jeza so šli? Eli. Gospod, kak pa vi ne veste, kje je jez? Retardiran. Aja, tudi jez. Kada imamo električen auto? Pogoma, pogoma. Da, imamo gume, gore. Aja, džek na 50 lajkov. Ker je retardiran. Nobenega nimamo. Kure, mala, mala? Kaj si, kaj je ovo? Ti na malo preveč pičiš, kolika? Kaj, vredi? Tu ni novenga, x. Veš, da že pokali na nas. U mojem ni novenga. Veš, kam so šli, kaj so, so vsi prijatelji bili? Ja, z tremi avti pa z motorom. Kak je avti, se ti... Zakaj pa ste te pustili? Zato, ker jih je druga mafija neka napadla. Pa gremo jih zdaj mi napast. Pa ti ne razumeš, to so mafiozi? Pa
kaj, kaj pa te mi ti misliš, da smo mislili? Neki telebajski, ko mislimo, da smo šefi. Ej, gremo butnit glavno, mislim, da na telefonu mi piše, da policajo samo 12. Samo 12, ja, ajde, rekel, tako je imam pa eno vprašanje. Se ostaj pri trgovini, da kupimo ono vrtalnik. Se imam že, ja sem ga kupil. Ja, ok, ajde, gremo. Alo, alo! Skoraj se je ve koil zabil. Ne, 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 ne. Bom jaz zunanji, te. Ej, kak si vi kupite to čeladico? Jaz si bil prej kupil čeladico, no. Mi smo pač dali si uvrk na glavo. Ko, šel se da imamo dobro čili. Si dali uvrk na glavo. Kamo, bomo imeli snajpo, gledam jaz hidro v bajto po snajpo. Mislim, da se vam gori. Daš mi jaz? Tam ti ne. Kaj gremo radio, kaj? Ja, katera? Ajde se dobimo. Alo, kolega. Imaš kako masko, ono ta pravo, tako kot ti? Alo. Kaj, kjera radio zvezda smo? Sedem. Kam je šel zdaj Simon? Ej, mislim, da je štirje, nas je malo premalo, pokličem kakega mojega prijatelja. Ej, ni, ni, vredo je. To je li vredo, da nas je manj. Pa če, kak nas je štirje, če je Simon zdaj šel nekam? Trije smo. Glej, kakaj lepa pištola. Vidite, vidite čet. Zdaj moj malo moj aim treniram. To je kar opino. Pa vrlo je teo, vem da imaš sopet ono tvoje neko noro foro, da bo vse šlo nekam. Sorry da je, te je prej moj ugrabil, kot je biti najetel. A, okej, Ian, se bra. Jaz sem dal samo Etjeno družbeno odprej. Ne, dal si ono. Ne, mu nisem mu dal. Poglej loge, jaz mu nisem dal družbenik. Ej, Bračič, kisti. Nisem mu dal, nobeno nisem dal družbeno. Bračič. Bračič, jaz šel spat. Na severu, kam je Etja pen. Ja. Kaj, Breg, Lani, je res mislila, šel spat? Zakaj mi vsi Matox pravijo, stari? Medox ali Matox? Vsi pravijo Matox, kot da sem taki fruc. Bračko. Hej, kak je zdaj, povejte. Kaka situacija? Medix, Medix. Ej, pojdi na družbena pogled. Zakaj? Hitro, te pojdi tja pa nekaj pravijo, da kar vse družbena meče, pojdi tja pogled. Lahko pod ropam z vami. Ja, samo skoči tja pa boš prišel. Se tak ni res, sem vsem, moram enega poslati, da ne bojo bili jezni. Prosim, preber sem rok. Ti si rekel, moj friend je retardiran in sem kupil Bugattija, pa ga je parkiral v UKC. Dobar dan, gospod. Dobar prednik. Ja, povejte. Vi vete, kaj je Nil družbenih? Nič družbenih. Ne, tam piše Nil. Nil? Kikomu to piše? Twitter. Max je bil svojen na Nil družbenih.
Pandovin, Pandovin. Me čujete, alo? Jedna, jedna, dva. Igor. Ja? Alo, mdej. A boš ti ribica zrihtal? Mene dalo kar na druge meni, bro. Kdo? Ja boš meni ga rivaj več. Pa ti zato sam pogledaš, če imaš še druge, da? Ja, ti ne več druge. Kaj, zaj? Ti imaš še? Alo, zdaj je vse pištole pobralo. Ja, zato ti je to pač. Rekl neki te im polo zem pet layout. Vse pištole mi je pobralo. Mene je vse pištole pobralo, alo. Spucaj, pa boš manj poveče dela, če te vrše na policijsko. Vi, je kdo še od vas, ko ima nič družbeni? Alo. Ivan Burek, dobrošel. Kako, koliko imaš davčna številka? Ej, Alex, tem daj tem družbena, pa počakaj, da jim da dol družbena, veš, ko spucaj, da jim daj dve družbeni. In potem pogled, če se kaj zgodi, ok, mi imamo rob pri ribica, bo to zrihta v lanči. Pač. Povej, kva zgodi, kva je bilo? Oni ti bojo povedali, mi gremo na rob, prijte. Alex, zdaj bo tam vse malo. Alex je super, bo njemu rekli, da jim zrihta. Mi smo stari ropa. Pa zdaj me strima se sploh, nočem ti bijat, kaj še tle. Ej ti, Jan, dajmo, prosim bom. Alo, se slišimo, kaj začnem ropat? Alo. Začnem ropat? Vem, gdje smo na A. 7. Medi smo, ne na A, to ni bil admin, to je bil admin delo, za dobesedno to bilo Ivan, to ni bil abuse, abuse pomeni, da v svojo korist upravljaš neka vrste. Skelly, dobrošel, kak si? Hvala za subscribe, Skelly, dobrošel, medi skank, evo, samo da bi prišel tja, bo super. Kaj se mi sliši? Sliši jasno, glasno. To bo 10 euro, da se te sliši. 15, ajde, 20 roka. A že robaš? Ne, ker mislim, da smo sama, kje so ostali mene, Skira. Veš kaj je problem, jaz imam kamere, jaz imam kamere na sebi, pa noče mi dol, zar tega, ker ne bo zanimivo za one, ko gleda na moji kameri. Gdje je Dimon? Dimon, boš ti, ti dam vrtalnik. Opa, izvoli. Ja. Kaj dava lanči na družbeno, sve? Reko sem mu. Lanči, ovako Melo izačne. Zaradi tega, ker eni mi je kazal, da ima nič družbenih, ko je končal, pa je dal na eno družbeno, da spuca, da jih vrše dol. Dobro. Podi ropa, sem ti dal vrtalnik. Grem. Kaj se spoh abjuzat? Abjutaš, kaj? Abjuzaš, da vzameš denar iz sefa. Je še gor? Ja, je, je, rešovalček. Rabiš ne pribojca? Ja. Vodik. Imam že, ampak lahko šte još enega, ja? Ja, zim policiste. Kak što čet, povejte. Jo. Če bo oni začel ropa, je bilo ful strla. Viks, proj, zakaj teo, kaj se zgodi? Kreša, mi ali pa nekaj. Stop posta. Ajo, tu so. Gledam streko. Jaz na enki gor prije, ja. Zadnji hod je, kdo se barikadiral, zadnji hod? Ne vem, jaz sem tu gor. Kaj, Dimon ropa ali na, za ropa? Hod mi zabarikadiram, jaz rekel, da so bombe. Ja, dobro reči, jaz sem na strehi. Kdo zdaj ropa? Kdo ropa zdaj? Jaz sem na strehi. Dimon. Dimon ropa. Bom jaz na strehi, peti ti dol na strehi. Etijan, kako to misliš, hoče naprej na ropu, daj pogledamo, kaj Etijan ima zapovedati. Medix, medix, prosim vam, kak? Prosim vam, daj povej mi ID. Ben, ID, mi ti povej, zakaj si bil Benan? Skelly, ker auto je najhitrejši v tvojem serveru? Donacijska vozila so zdaleč najhitrejša. Ali zdaleč ne, ampak so najhitrejša. So. Sem tako prav naredil, da potem oni, ko so toliko prijazni, pa vse, da donirajo, potem je najmanj, da jim dam to. Jaz ne vem,
Vi slišite vse normalno? Ja, ne, mogli bi. Vi morate zadržati, ker jaz pol ne morem dol priti, jaz jih samo odzvuk. Jaz sem na strehi, zgoraj. Pa neke strelajo, jaz sem gori na bajti. Na kateri, na oni nasprotni ali na banki si prav? Pazi, open fire. Kaj, si prav na banki, Bračič? Aj, čekaj, si prav na banki, Bračič? Ne, ne na banki, na drugi, nasproti banke. A ja, ker... MDX. Dva... Skoj meta bil. Ja, ej, zakaj imamo, zakaj smo trije z onanjimi, ti povej? Jerik. Kaj si tu na strehi, pazim, da nekako policija prišla od zala. Reči, ko bojo sprejeli. Trije z onanji smo, ne vem zakaj. Jaz prije noter, ja. Zakaj imamo dva z onanja, to je tako nepotrebno. En je že, en je že. Ne, če pa je Bračič, pa še en tukaj zgoraj, je. Reči, ko bojo sprejeli. Nisem več. Ni več. Prije noter. Ok, te pa naj te črn, ko ima čelado, prije dol. Ja, se je, se je dol. Že dole. Ok, veš zakaj, ker jaz, ko nekaj gor prije, ga lahko bijem, ker on pa ima čelado, pa bolj uporaben doli. So sprejeli? Ja, je še open fire. Lako strijam. Niše. Niso sprejeli. Res, dobro, pol nako se strijam, prav. Kdo je ta družbe na Master Teamu, mi ti vi povejte? In kako oni policaj prijo sem gor po kakih stopnicah, ali po kaj? Odzadi so lojtre. Vidim, ja. Po tistih lojtre prijo gor. Pizda! Bravo. Oooo! To pa sem se malo... Da je družbena, ne morem revivati, nič. Kdo ti da družbena? Zdaj pa grem prav gledati, kdo ti da družbena vloge. Imam dovolj tega. Kdo ti je dal... Endcom surf, som surf, da vidimo, kdo temu ti je dal. Kdo ti je dal družbena? Ti imaš ID 112, če se ne motim, ne? Ali si imaš še zdaj kakega drugega? Kako ti je ratalo? Ne vem, Rok, res ne vem. Meni ne kaže, da bi ti kdo dal družbena, v tem je največji hec, veš. V tem je res največji hec, Tim. Meni ne kaže sploh, da imaš ti družbena. Pa naj ti da en družbena od admina v gorze, ko je, mislim, da Alex je pri teji. Pa poliko bo ti dal on družbena, naj ti da dol. Ali pa ti izvom spucaš dve družbeni, ali koliko ti jo pač dal. Ajde, damo share, hitro še 3 lajki. Kaj kaže, ta mi povej. Ajde, zdaj sem dead, ne? Zdaj pa super, zdaj pa zopet v radio. Radio. To sprejeli, če oni medijo, da? Alo, kaj, še vedno rajem biti zadaj, ker ne vem, če kdo bo prišel sem. Ja, čaj. Zadnji hod je zabarikadiran. Evo, po 3 so. Ne, jaz mislim, oni zgoraj. Pokaj. Jaz slišim helija. Heli nekje. To samo, da te ne vidi. Zakaj pa ne, me smeli vjet. Vjet. Se me lahko vijo. No, ben me ne pika. Alo, jaz mislim, da je heli je tu. Ej, kje je Bračič, na kateri stavbi? Jaz sem na najvišji strehi. Oni so že spet na vore. Aja, brač. Strela me. Daj, tribica, daj ti mor. Koliko jih je tu? Kje je on prišel od? Ste koga ubili še? Tem se sem napisal, da zabarikadiram, pa kar hodijo. Moja policaj kakega so nanjega? En dead, en dead. En mrtev, ne ni. Je kdo od zadnje prišel, ker zdaj nisem gledal zadnje, pol minute. Dva mrtva. En mrtev. Mislim, da en bo izfel. Že en dead. Kaj je to, zakaj ne more in dol po stopnicah? Kak se gre, pardon, za to, da sem se mogel revati, ampak... Tete to, zakaj mi ne gre dol po stopnicah? Zdaj grem gor. Gor grem. Grem do stopnice, da bom šel dol, ne? Evo. Glej. Kaj si ti, nar? Kaj je s tem? Zdaj nisem moral, ampak vseeno. Pink nisem izgledal, Pink je kriv. Pink je vedno kriv. Kak vam kaže tam dolje? En mrtev, najmanj. Lanč je dead? Ne. Še! Lej, to če so kuj neki, ne policaji sem. Aj,
kdo mrtv od nas? Ne, na, ker te boš mogoče prišel kakega reševalca ali koga. Jaz sem šel od zgoraj dol, ker... Jaz sem šel od zgoraj dol, ker do menega ni. Ja, lahko se reševalec. Kaj je to vid reševalec je za fucking... helikopter. On bo dvignul, reševalec jih bo dvignul, veš. Jih bojo nesli ven in jih bojo dvignul. Te pa idem, kaj? Ej, zadnji hod je zabarikadiran, on jih prekličil? Ja, samo mislim na zadnjem hodu, na odhodu. Ene je gori, ene je gori. Ni zabarikadiran, zadnji hod. Kaj greva? Je, ker je smo napisali, da so bombe. Je, ker smo napisali. Pa ne vem, če bo oni kupili to. Ja, mislim. Mogoče, če bi... Ja, kje ste zdaj? Jaz to benega ne najdem. Noter so, noter so. Ti so noter, kaj lažeš? Lažnjumček naš. Mene so zadeli. To kak im ne pobojec. Mam, pridite nazaj, za tabo stojim. Ajde, pušat, pušat, gremo. Tlesam, tlesam na stupnicah, Jerry. Ajde, gremo pušat. Mamo to. Kresnička na tleh. Znani vola blizu, res? Štirje smo. Je še spok do doli? Dimon, si še ti doli v kleti? Ti si doli, ropaš? Ok, pet nas je, mislim, da to imamo mi to. Ej, Pol, koliko še rajša priješ nam helpat? Dimon, koliko še rajša priješ helpat? Ali še damo hitro še dovolj veka? Kdo si? FZ 4 R V 2, dobro dan. Pej, kdo sem? Kdo si ti? Dobro rošel. Kak si? Alo, kje je Dimon zdaj? Še vedno dolje, a? Čekaj, jaz grem prečekirat Dimona. Vi tri je specialčki, mafijski, ker to vete. Bračič je padel. Ni Bračič padel. Koliko nas je to bilo, če smo? A ja. Je padel ali ne? Dvomen, ker sem tri jeste, vi zgore pa jaz sem pa še Dimona spodaj. Bračič padel, Bračič. Deliver oziroma... A, kak si legenda? Dimon, Dimon, koliko časa še imaš? Ja še imam 120. Tu sem, tu sem. 110 sekund. 110 sekund, vrjo, te počakam, jaz sem krijem. Ej, kakaj je pozicija zgore, vse vrjo ali je zgore ni vrjo? Ja, vejde, obladujemo jih. Ok, ker dobite ukrepitve, če je 100 sekund. Dva prijeva gor. Ti že šel pušat vun. Provaj, ne bi toliko ti krešal, pa priješ mesto. Kaj jih je to, kde? Mladi izhal, če gremo mi... Prvo sem teo. Kako od zadaj, gor? Pa ti si padel? Tretji hod je, tretji hod je. Ti misliš onega, na strehi? Ja, ja. Ja, ja, se pa samo, jaz sem jih hod. Samo, zakaj bi to naredila? Tlejk je ful, tlejk je ful. Ajde, dame še en like chat. Si, 100 sekund je minilo. Ja, bodim, ajde. Ajde, okrepitve prihajajo. Zunaj, zato ko je bojo pušali. Nemo zdaj četi tri prije gaming room tire, tak da bo res super. Ej, mi da so tu. Koliko pulcajo zunaj? Trije se mi zdi, štirje, nemo. Pri. To me je iz neko dobil, predvidevam predsednik, da je neki, ki malo heka. Heka ali malo gleda skozi stene? Ja. Nekdo ko izrablja stene. Od zove sta prišla dva. Kaj sta prišla? Od zove, en prišel, dva en prišel. O, o. Šo ven druga. Jaz grem za njim, ena prije z mano. Dimon, gre z mano, vida pa tu bojita, ohranita pozicijo. Mi da z Dimonom greva za njima. Tu so. Se vračiš to z njim strava? Ali to se strava? Alo, a odmaknemo bombe na zadnjem vhodu, ne gremo skozi. Ne, ker potem bo rekli, da mi pa lahko hodimo. Dobro. A dobil sem informacije, da sem še en zunaj. Hvala tim. Gremo ven. Ne, radi još. Ne, če pa sem dobil informacije, da sem še en zunaj. Daj tim pojdi na reporte, kaj pač reporte, pojdi na te za revive, vsi so že toliko dan dobijo napada. Ari, gremo mi da ven. Pri ven, gremo, ti greš prvi, ko imaš še ladico, jaz prijem za tabo.
Kako ste za vi vsi? Gremo ven, ker je še samo en zunaj. Ej, prijem jaz, prijem jaz. Nas je pet, oni pa je samo en. Ajde, pojdi ven. Opa, mislim, da je malo več kot en. Ja sem, dva sta dead, dva sta padla, hitro help na glavnem vhodu. Hitro, hitro, hitro. Dva sta, sorry, ja se vidim, zdaj sta dva naša padla. Timo, koliko še rabiš? Dimon, padl? Dimon? Ne. Ne. Sam sem, pa dva polca, kaj si nor. Jaz sem bil 100%, da smo smagali milijardo procent, da štirje na enega. Smisla, pa tudi je bilo štirje na dva. Zdaj pa so trije moji padli, pa sam sem na dva polca. Pa specialca sta kot prvič, kot drugič, pa jaz sem, nijam, nisem pač en shot, pa sem dead, ker me v glavo samo streli. A še damo hitro še en like do 50, imate vi to, gremo do 60 lajkov, veste kaj, sem kar tu šel okoli. Aba ne. Ne vem, vse bi šel tu okoli, samo veš kaj je problem. Malo strah, ali oni pol... Ja, se sem vel, se sem vel, da je tam. Bil sem ga. En je padel, a ti si še živil, mene je bilo strah, da si umrl. En specialist je padel. Čekaj, vidim, da je to bil. Ne, sem bračiča ubil. Oh shit, chat. Jaz sem bračiča ubil. Še so tiho. Evo že, ne pošljete klicem. Jaz sem družbe, dugo družbe. Pa kdo ti daje družbena? Tim? Čakaj, da pogledam. Lej, koliko jih je mrtvih, daj, znam pa revival, vse to. A ne, se to, dosti jih je tudi od glavne, ampak... Nekdo ti je dal, viš, kaj ti je dal družbena? Doben. Doben ti ni dal družbena. Doben. Vem, zakaj bi bilo še. Ej, kak gre, Dimon? Hacker je gor, zakaj pa? Kako misliš, hacker je gor? ID profil X, pa povej, kaj si delal, da si numero. Ajde, ne ti bo. Rezo. Rezo. Bom sam da vidim, kje so oni, veš. Alo, Dimon, kaj ti si dead? Tim, pojdi na reporte. Jaz sem feeling, da je specialist tam. Kdo pa ste vi? Alo, roke zrak, roke zrak. Odkud pa se tato zdaj bila? Alo, zadnji je blokiran. Kaj, ne? Res, ali kaj? O, sorry. Dobro, ade, sve ste me tako bili. Kdo to daje, Blaž? Ja, pa te družbe na meni, resen ja. A ja, ribica je dal, okej. Čekaj. Snor bom. Jo, ribica ti daje družbe na master team, bom mu napisal, zakaj to dela. Rezi nas. Revive moram iti, ajde, revive 64. Ajde, če ne filam je. Čakaj, imam samo še nekaj tu pogledal, ker je... Preveč mi je sas, da je... Ribica, ker vse daje te... Čakaj. Ne, res to, preveč mi je. Ribica daje, čakaj. Veš kam ima zdaj naredil. No, tako še ok, ribica.
A chat smo, ajde gledam do 60 lajkov. Jutri ne bo sad jutri prije Gaming Room Tower, tako da jutri žao ne obro streama, kar se obadam s Gaming Room Towerom, ampak prije, zjutraj prije. Samo da zanadim koliko za ura. 11 ura, ok, kar pomeni da mi že zastreamamo 3 ure, bro. Ali treba misliti, da se še zavamo, ker potem tako moram še tam ekran instalirati pa to. Si dat tipi tipi, ajde, sorry, vam sam da grem do Master Teama. Ker to ni normalno. Kaj se dogaja? Kaj je bilo? Kaj je bilo, kaj je bilo? Ribica, da. Ni ribica. Če vam mi piše vlogih. Kako veš, da je ribica? Piše vlogih. Ko ti vidiš vloge, jaz nič ne vidim. Kaj se daš mrcac, meni ja sem... Lej, vidiš, lej, 96, lej, kva spama. Kto to daje? Ribica je bil postavljena na 96. Blaž, ribica. Čakajte, čet. Master Team, o bože. Vse zdaj popravljeno, vse zdaj, ba je da je hacker bil Benom. Ja, daj mi dolg družbena. Ej, ja, ej, pol petja si nazaj na banko, da je nazaj pravno bomo. Tako da bo pravično. Si ne čul? NDX. Ja sem si dal samo družbeno na chat. NDX. NDX. Serveri, startaj. Alo, zakaj smo si na družbenih, bro? Zakaj pa lanči? Zato... Aj lanči, serveri, startaj. Ne morem, jaz taj fura, jaz bi da hodil. Pa ne, pač mele. Zakaj pa? Zato ker... Zato ker, jaz sem na policijski, kaj je zato ker? Res je 110, brez je, da sem mu bil failala, okej. Revive 101, izvoli. Čekaj, nisem te. 101, evo, izvoli. Se restarte, ok, bom, bom. Samo ne vem, zakaj bi restartali se, čekaj, bom napisal, dobro. Ja bom, samo povem mi zakaj, znam da vem, ne, nekod nesramno, samo. Evo, sem restartil server team. Sem naredil. Ja, sem prečital, rok vrel, je. Ta čas, ko mi to gledamo, če da vam pokažem kaj, ta čas, ko sem zdaj restartil server, da vam pokažem, kateri ekran sem si kupil z bonom. Prav 150 evrov je stavil in sem si ga kupil, evo. Gledajte, kak je insane. To je ekran tega, ko si ga zdaj moram še po streamu narediti, ali pa pol
jutri in zjutraj postavim game kruntar, da ga lahko dam gor, ker jutri se to ne ostrivam, ker prej game kruntar, ok, chat? Tak da si bomo ga zapomniti, za zadnji dan počitnici. Pa prosim, pogledajte si ga jutri, sve dan, ko čemo ostrivam, samo pravim, prosim si ga res jutri pogledajte, ker bi ga res, res rad, da mi ga ocenite v komentare, ker sem se zelo potrudil, zmetal ful denarja, pa sploh ne vem več, kaj lahko kupim. Kud na sprošno, tudi če imamo unlimited budget, ne vem, kaj bi se jih lahko kupil. Vse imam. Edino še, kaj si bom v prihodnosti kupil, je samo še ena stvar. Okvir za MDX majce, da si vam dal MDX majce v okvir in dal na steno. To pa je vse. V tem pa res imam najči server v Sloveniji. Pač server, setup. Reži. Če bom. Dobri poti. Prijet tako. Tako prijet. 3D javala. A boš tev na steno ali bo na mizi? Ne, ne, na mizi bo. Veš kaj, sedi vam, vse ste videli, nekak sem, oni je za goste bo bil. Vse još videl. Pa un pač man mašin, če imaš kaki man mašin? Bom mini hladilnik, vse. Koliko dolgo bo še stream? Vse bomo mi počasi končali, vse še bomo. Ajde, gremo do 60 lajkov. Ne, se ne vem, če bomo sve še počasi končali, samo da bomo lahko ono lepo instaliram, miro, ker sem tudi televizijo dodobil, tako da se lahko jutri narejem. Še 13, no se tako je. Ajde, gremo zdaj mi do glavne. Samo da se tudi dam. Meni kaže, da nas je 15, kak je lahko nas 15, a zdaj se siđe na vrnot. Daj ti to. Povejte, gospod Kaplan, kaj vas muči? Ja, sem najprije vsi ostali. Kdo? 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 Modix, halo. Povej. Modix? Ja? Najprije, pol vsi sem nazaj, ne? Okej. A, evo, eno že, bršu. Ne, ne bom ponavljali. Zmagali smo. Zakaj? Če sem jaz zmagal? Ne, mi smo zmagali, če sem vas jaz pobil za sniperca. Ne, ne, vrlo, jaz, mi smo zmagali. Ja, nismo, mi smo ribica, pa ne bi bala biš ti bil. Ajde, 15 let. Pa ribica, ma. 15 si. Rasnica boli, pravijo. Vsi, ajde. Gremo, kaj zdi? Gospoda, lahko vaši kamero odložiti. Ode, šampanec! Za proslavo! Okej, zato ni fair. Jaz sem vas vse lepo pobil. Aj, no, zdaj si mi dal dol čelado. Da bom še temo tudi dal. Ha. Pa kaj lahko nekajte poslali, dobro? Bog jeti, Jan. Sem se sem hodil se za malo obnašati, da lahko končamo tiste, ne? Show no mercy. Ja. Brez, brez, kak se reče? Brez... Ne, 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 ja to tako nekaj... Kaj lahko ne dva tebe, tam pizda? Ne, reče se, show no mercy, ampak kak se reče? Brez... Brez obi... Ne, brez zapornikov, kak se reče, kar vse pobit. Kaj? Si gledal kdaj film, pa so šli vojska nekam, ali pa ne vem, neki stari film, so vedno rekli... brez ujetnikov, tak ja, brez ujetnikov so rekli. Kombatam te, kombatam. Ne, alo, ne, uvi. Pa vrjo je, vračič. Roke gor. Roke gor. Roke gor. Odpel stran, odpel, ali pa ne, vračič v avto, vračič v avto, pri. Aha, ja. Ne, ja, ne, ne, ne. Ja, ja, ja. Pa ne, no. Ben ali me bojo. Bom se jo se rači. Ajde, prijatelj bračič. Ja, ja. Taksi je to. Kom. Ja, okej, no, to zdaj ni fair. Koliko stane taksi, gospa? Koliko je do Mariborske glavne postaje? Pa nisem gospa, gospod sem. A, pardon, veste, težko je danes že loči to. A, nič. Dajte, peljte do glavne postaje. To me je ful vrlo, kako imate te nove taksije, zdaj še lučke imate, včasih bo samo znak, ko se je svetil. Pa dobro, kaj se policije ni, se lahko date malo gasa. Ja, ja, ja.
Meni je ful všeč tablica, kaj si jo lahko potem vzamem za spomin, da me je tak prijazen taksist vozil. Jaz bi tudi rad imel P napisano na moji tablici. Dimon, po mojem fajbem šel, pa sem dan... Ok, bom Ian. Se sem. Ajde, vklopite, vklopite taksi znak na strehi, dajte. Taksi? Taksi znak vklopite na strehi, tako se sveti. Opa, viš ti to, bračič? Kak vrejo taksiste, jaz sem vam dal 5 zvezdic na aplikaciji. Ok, ok. Koliko časa ste že taksist? Taksist? Prvič. Grem jaz. Do zdaj sem vedno bil zajeban policaj. Ha, ja? Pa gospod je nekam, ne. Gospod je odletel, ker ga je bo klical na dolžnost. Vredo, ja. Drugače, 4 zvezdice dobite, ker bi nas lahko malo bliže pripeljali, ampak tu je vrjo. A ja, ok, te pa prijeli. Ne, se je vrjo, se je vrjo. Stari, kje si? O! Okej. Vače, meni nikoli ne lega grafika, teva. Vok, idi, an. Gospod, ga bi probil rešit, dobro. Jaz sem dokonjal za chat. O, kaj se je zgodilo? Gospod reševalec vas je z totimi propeleri, ker nije znal voziti. Pa kaj si ti, ali kak sem še živ? Gospod, sem vas povil. Gospod, sem vas povil. Gospod reševalec. Pa kaj, mora biti našivanje, gleda to, da me propeler zahaklal. Treba biti našivanje na reševalec. Imate dve možnosti, ali vam odstranim, ali vam pospravim. Gospod reševalec. Kaj? Dešan, povej. Če vam odstranim, ali če vam, če vam, če vam pospravim, ali če vam popravim? Popravim. Gospod reševalec. Kaj, s čime boste odpeljali? Bomo kar s helikopterom. Pa gospod, najboljše je, da... Alo, mi dva greva, skupaj greva v UKC, ok? Ej, to je moj kolega, frizurca, gre z mano na operacijo. Mi boš rešel za rokico. Kdo, jaz? Jaz. Jaz sem daj pri Helija, sem pri Helija. Ne, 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 bračič, pridi, bračič. V Helija, pridi, v Helija, pridi. Pa če grem dol, je grem jaz, jaz bi to jahto. Ok, kje pa je jahta? Daj te bo on odpeljal na jahto, nas te odpelje, reševaj se nas na jahto, odpelje, pridi. Ja, lahko, da. Daj samo, da grem jaz po onega mojega kolega, samo malo. Samo pravi jaz. Kartona čisto vri. Alo, alo.
Halo, če ti pravim, da nas on pelje, bračič, on nas pelje na jahto. Kaj si gluh? Halo? A, ja, ja, višče se, ajde, gremo čez od jahto. Imaš medek 120 diamantov, ker dobro se oni ropali, pa sem jaz rop. Jaz jih imam že 96. Koliko pa jih je maks? Vrej, ja, bom jaz nekaj. Gospod, na pota. Evo, evo. Kam se sedi? Ja, jaz ne moram not, ne. Lahko, lahko. Daj teba ti pojedi not, pravi not. Vas bo prišel iskat, samo dobu čakajte, prosim. Dajte, no, bojte toliko vredo. Dajte pa naj gre rumeni mini. Dajte rumeni, pa vas bom prišel iskat, pa ste imeli VIP heli. Imaš kakvi auto, to je? Alo, ale, policaj, policaj, tu imam enega bolnika, pej na UKC, okej? Okay? Ajde, prij ven, imaš je tu policijo s lučkami, te odpeljala. Roveni. Ajde, peli, peli, peli. Sine, gremo. Gasa. Gasa, gasa, gasa. Evo, ja sam ti kar GPS dao. Kaj je to? Kdaj UKC ima toliko dnara? Sve sam veo, da bi mogli iza reševalca, če so rich boji. Le, kaki rich boji so. Ja, zati ga že pelje, no, kad se viš. A kaj, policaj si naročil, da onega rumenko ta pelje? Ajde, če je hitro še 5 lajkov. Kako lepo mirno morje pa danes. Opa, tu pa še nekdo z jahto drugi. Sama, fuck, jaz bi še pod narmo bi nekaj te nekaj pripanki išli. Ne, se jaz imam jahto, gospod. A, evo te izvedi rej. Imam tri jahte, ker sem predsednik. Eno imam tako od predsedniške pisarne. Eno imam osebno, eno pa imam kolega, me dal ključe. Olega, ne, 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 polcaj, jo. Daj samo zapeli na heli plac. Nič ne bo, na H bo bi. H kot herpes. H kot nord. Lepo si ti to pristal. Evo, dober, lepo. Zakleni, da ti nema te plcaji mazno. Prešovalec! Pa je. Prešovalec, zdaj pa ti šel malo z mano na policijsko. Ne, ne. Kaj bo šel? Če sem ga ponesreči, ja, če sem ga ponesreči mojega prijatelja, sem si upresreči. Ja, gospod. Koga ste, vi naredite? Prite. Gospod, di se avto umakniti, jaz sem priča, di se avto. Ja. Adio, plcaji. Ajde, lep dan. Kaj vi gremo na jahto zdaj? Gospod policaj? Se čujemo. Ja. Ajde. Ja, gospod? Ne, nič, nič. Čekaj, za kamo ste šel zatprto? A, ti ja moram imeti. Ker me strah, ker mu je rekel, gleda to, da je imeti. A, okej. Okay. Ej, kaj gremo na jahto, gospod? Reševalec? Gremo na jahto, še ni jahto. Reševalec, gremo na jahto? Gremo, gremo. Pa ja zajem, moj jahto. Tu. Čet, katero vzamem? Druga največja ali največja? Pojdemo jahto, idemo. Gospod, dobro, da sem imel jaz nepremojni... jebim. Dobro, da sem imel jaz nepremojni opič, ker ne znam plavat. Jebem, tiš. Aaaa, ti ta lik 3. Kaj je ti ta lik 3 se tu zgodil? To so pohvale, pohvale, pohvale. Ej, kaj se slučajno tu ti ta lik 2 zgodil, ali kaj je to? To da ima malo več kot 12 stropija. Gospod, bračič, vam je srču moja frizura. A verjetno je vzuna, misli zakaj da jo prefarbajo, na novo zlakirajo. A ja, da ja ni pa. Gle, kak so mali, čet, gledaj to. Samo govorim, da bo šlo, prisežem. Ali ja, pa sem Grigor.
Čekaj, malo sem, da bo gledam, če kdo vodi Jaše. Evo, vsi so kar. Kaj se mi kar dogaja s temi heli? Kak jaz bro furam? 100 na uro. Problem je, da jaz znam furat, samo če bi se to kaj obračalo, bi to bilo fajn. Leko je, jaz sem tudi noter, ne? James Bond 3! Rip helikopter, ja. Ne bomo se dali brez boja! Tadam se zdi. Ja, glej. Timi, ne more biti vse najbolj varno, vedno. Alo, kolega, kolega. Ja. Kaj nama slučajno nekdo sledi? Malo smo hitrejši od helikoptera. Vse čist normalno. Bogi! 150 gremo, pa ga piči, sad ne more nas ujet. Hoče samo pristati, bogi človek. Opa! Koliko imaš ID? Adam, zdaj ugasni motore. Da preglamo. Lej ga vračič! Opa, kaj je bilo to? Jebem ti, kaj se dogaja tam zadaj? O, pizda! Lej, koliko helijo je gor, pa nas tršijo dol. A feelinga smo mi prestupo dopili s rejuce, Ana. Lej, kak smo daleč, kak bo prišel nekdo sem. Taka prav hitrost ladje, če samo mi že malo preko. Lej, heli bo padel voda. Opa. Ne, ni padel, se še kar drži. Lejte mi to. Opa! Olo, Titanic! Kako moram fiksat? Kar elektrike zvanka, eme je ubil, fuck. Hajdim ho, jaja. Kto je to lan? Ribica. Kje pa je bračič pa... What? Kje je bračič? Titanic nadaljevanje, ja Titanic v 21. stoletju. Rich boy MDX z svojo 3-nadstropno jahto se pelje po Los Angelesu v MDX City-ju in potem na enkrat teroristični napad so helikopteri, a MDX se ne vda in njegova jahta se začne potapljati. MDX ne ve, kako bo dolgo strešal za svojim Titanicom. Autopilot še meri na obalo. Zdaj bom pa videli, kaj se bo zgodilo. Bračič je očitno glavni igralec padel iz ladje, ja pa v sredi oceana, dno, ne.
Sam res kje je, bračič? Bring slash revive. Vse je bračič 19, ne? 7, ja, pa res. 7. Kje si, kolega? Kak gre tam zadaj? Tako. Ja? Daj, nastavi dan. Pokliči Australijo. Oho, to ja. Ne sem videl, kolega. O ne, CPR, CPR. Ne, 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 še, ne, še spat, daj še samo da pristanemo, potem pa gre spat. Ok. Boš ti fural, boš ti fural. Ja, najprej bojno. Ja, bojno s fural. Ajde, furi. To se grmo, to da skod idi. Daj furaj. Furaj. Probaj ti. Ne ide, ne. Mislim, da smo mi likar doživeli brodolom. Dobro, smo zdravili na bale. Povej še ostali posadki, pri. Pri. Ki si kolega? Kaj me bringaš, ja? Gospodine, kako? Doživeli smo brodolom. Brodolom smo doživeli, motori fuč. Alo. Opa, kaj li kar to bilo? To so fing, da vi tega ne znate furat. Tegni bom jaz vozem, jaz vozem, jaz vozem. Tak ne gre vozit. Ne moramo noter. Kitajska roba. Sam je ropet lahko, ja. Ajde, če te bom pa mi za danes zdaj končali, upam, da ste uživali, ne bo se 3-3 prije Game Krumtar, tak da insane. Hvala vam, da ste gledali, uživajte in se vidimo jutri ob... jutri prije proti jutru stream. Okoli enih, okoli 12 enih. Ajde, čau!